večer vsem obiskovalcem, obiskovalkam in seveda našim dragim gostom na že drugem večeru TC, Turizem identiteta Slovenije. Tisti, ki ste bili mogoče že prvič, veste, da poskušamo na teh pogovorih, res si želimo, da bi bili pogovori, tako da takoj na začetku vabim vse, da se kar vključujete, ne, s dvigom rok že recimo v pogovor, ki ga bomo imeli z gosti, gotovo bomo pa še na koncu odprli razpravo. Namreč s temi pogovori želimo razmišljati o skupnosti, v kateri živimo, in o vlogi posameznika, oziroma o tem, kako se kot posamezniki in kot skupnost doživljamo sami in kako se kažemo navzven in kako nas seveda sprejemajo drugi. Že zadnjič smo pravzaprav ugotovili, da to ne počnemo zelo pogosto, da bi razmišljali o tem, da bi se spraševali, da pa je pravzaprav danes čas, ko je to še kako potrebno, tako na ravni posameznika kot na ravni družbe. In zadnjič smo razložili, da je pravzaprav turizem, ne, ki je mogoče za koga tudi čudno, da turizem tako neposredno povežemo z identiteto, da je pravzaprav turizem naša, torej prepoznavnost naše skupnosti navzven, tako kot je na ravni posameznika, ne, naša podoba, s katero se kažemo navzven, tako je pravzaprav turistična podoba ta, ki jo kažemo kot skupnost navzven. Ni seveda to edina, ampak tudi pomembna. In danes smo povabili goste, ki se o teh stvareh sprašujejo na zelo različne načine. Za vse pa je značilno, da so dejavni na različnih področjih in skupno je pa vsem trem, da se ukvarjajo tako ali drugače s književnostjo. In zato bomo danes spregovorili o tem, kako se pravzaprav ta vprašanja kažejo skozi književnost. Vemo, da je književnost ta sfera, ki včasih še bolj virno odslikuje resničnost, kot je resnična stvarnost sama. To bodo znali najbolje povedati najbrž tudi sami naši gostje. To sta dva literarna teoretika in kritika in zgodovinarja. Jaz bi kar predstavila na kratko vsakega od vas. Začela bi kar tu. Dr. Irena Novak Popov je izredna profesorica za slovensko književnost na oddelku za slovenistiko na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Ukvarja se s poezijo, sodobno poezijo, v tem okviru še posebej tudi z ženskimi avtoricami. Lahko pa povemo, da je, meni se je zdelo tudi to zanimivo, da je po osnovni izobrazbi anglistka in francistka, torej ima tudi ta pogled od zunaj oziroma skozi drugi jezik, skozi velike jezike, ne. In tako da najbrž ni naključje, da je kot predsednica slavističnega društva pred nekaj leti organizirala slavistični kongres z naslovom Vloge središča, konvergenca regij in kultur. Se pravi, ukvarjala se je z odnosom med regijami in središčem, med robnimi in središčnimi literaturami in tako naprej. Se pravi, da smo odpirali na tistem kongresu vprašanja odnosa med regionalnimi in nacionalno identiteto na nek način. Dr. Miran Hladnik, ravno tako kolega v bistvu Irenin, ne, na oddelku za slovenistiko Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, ravno tako literarni zgodovinar. Za razliko od Irene Novak Popov se ukvarja z prozo in to tudi sodobno, ampak recimo njegova specialnost je zgodovinski roman, ne. Hkrati pa, poleg seveda drugih žanrov, ki jih se je loteval, veliko tega je bilo, ne, in kmečka povest in trivialna literatura in še marsikaj. No, ampak zanimivo je, da je kljub temu, da ga je primarno, da ga zanima zgodovinska stvar, torej zgodovinska stvarnost v literarnih delih, tudi literarna zgodovina, da pa je na drugi strani izredno dejaven kot spletni guru, če tako rečem. Sam se je opredelil za wikiholika, namreč ne vem, če veste, on je eden glavnih slovenskih wikipedistov,
torej slovensko Wikipedijo. Za slovensko Wikipedijo se lahko zahvalimo Miranu tudi. To lahko laikom govori, da sem ta glavni. Dobro, ta ste tako demokratični, da ni nobenega glavnega. Te virtualne skupnosti so zelo demokratične in najbrž ste tudi vi taki. No, ampak dejansko, tudi kot predstavnik ene generacije, ki ni ponavadi najbolj vešča v tem, moškemu se lahko reče, da je predstavnik ene take malo starejše generacije, ampak na drugi strani pa kaže, na drugi strani se kaže izrazito zanimanje in tudi seveda znanje in sposobnosti za uporabo vseh teh spletnih tehnologij. Pa gume znam tudi zamenjati. Ampak to je pomembno, se pravi. Da sifone očiste. O tem bomo še kasneje, tako da se boste prepričali, da je to res, kar pravim. Sedaj bi pa predstavila še Gorana Vojnovića, ki ga pravzaprav najbrž niti ni treba posebej predstavljati. Pa vendar, mogoče, torej vemo, da je in pisatelj, oziroma najprej pesnik, Glede na to, da imamo tukaj strokovnjake za pesništvo, jaz ne bi s temi oznakami operiral. Prvenec je bila pesniška zbirka, tako da... Tako se je imenovalo. Je pa seveda slavo doživel s svojim romanom prvencem, torej Čefurji Raus, ki je doživel potem in gledališko uprizoritev in sedaj zelo uspešen film. Je pa seveda za ta roman prejel nagrado Prešernovega sklada in tudi nagrado Kresnik. In to se mu je pravzaprav ponovilo na nek način, takoj že z drugim romanom, Jugoslavija, moja dežela, je prijela ravno tako lanski Kresnik. To je korupcija. Ali si ti zraven? To pa lahko govorim. Vse je transparentno, Informacija je z prve roke. No, v glavnem, poleg tega pa je ta kritičnost, ki jo na nek način odražajo, družbena kritičnost ali pa družbena odgovornost, da tako rečemo, ki se čuti v njegovih romanih, jo lahko zasledimo tudi v njegovih kolumnah. In seveda vsi tu pa najbrž poznamo v našem okolju še posebej njegov film, torej je tudi scenarist in režiser, poleg številnih drugih, tudi kratkih filmov in drugih, je njegov tudi film Piran Pirano, ki govori prav o tem našem okolju in je tudi tu pravzaprav malo na drugačen način, ampak tudi izpostavil teme drugega, teme drugačnega, teme priseljencev, torej vse to, kar bi želeli danes osvetliti. In bi torej kar začeli, glede na to, da se sprašujemo, koliko smo kot posamezniki ozaveščeni, bi prosila, da pravzaprav se vi sami predstavite v tem smislu, kako sami vidite sebe oziroma kaj je tisto, kar vas je najbolj zaznamovalo, da danes razmišljate tako, kot razmišljate, da delate to, kar delate. Torej, ki je ena taka samo autoanaliza. Ali delate analizo drugih. To je pravzaprav eno tako zelo schizofreno početje, ki ga jaz vedno občutim takrat, ko moram pisati kakšne prošnje za napredovanje in moram povedati, kaj vse sem dobrega v življenju že naredila in kako družbeno koristno to je. Človek bi rajši, da ga predstavljajo drugi, ker potem samega sebe ugledaš skozi tuje oči in to je ena druga slika. Ampak tukaj smo dobili domačo nalogo, moram kar povedati, Vesna je to zelo lepo organizirala in je poslala tudi nekaj vprašanja. In tukaj so dogodki, osebe, pokrajine, dela, ki so nas oblikovali. Jaz sem tukaj najstarejša, moram povedati, na žalost. Mene je recimo zelo zaznamovalo, ko sem prišla na filozofsko fakulteto in sem padla, res čisto nedolžna in naivna v to študentsko vrenje, ki ga je pravzaprav vodila za generacijo ali pa pol generacijo starejših od mene. To je bila zasedba filozofske fakultete in potem tudi zasedba Aškrčeve. Takrat so se dogajale
tako neverjetne stvari. Fakulteta naenkrat ni bila samo izobraževalna ustanova, jaz sem bila namreč nad študijem francoščine in angleščine po prvem letniku tako razočarana, da sem mislila, da bom ta študij opustila. Potem sem pa nekako zdržala in v 3. letniku se upisala še na slovenščino in ugotovila, da moji profesori na francoščini pravzaprav ne dosegajo nekih kriterijev, bi rekla takrat, odličnosti, odprtosti, da bi bili res kakšni taki samostojni raziskovalci. Seveda, za nas uboge študente so bili avtoritete, ampak to zaradi tega, ker mi ničesar nismo vedeli, smo bili slabo izobraženi in smo se jih v resnici bali. To dogajanje na filozofski fakulteti, ta zasedba, ki je trajala nekaj dni, to je bila pa res ena revolucija, to je bil čisti kaos. Ampak hkrati so se dogajale čudovite stvari. Jaz najbolj se spomnim pesniškega maratona. Na pesniškem maratonu je recimo nekdo prebiral z vsem patosom, ki je pri tem potreben, pesmi Jovana Vesela Koseskega. In to je nemogoča poezija, v smislu poezije. Ampak to je bil tudi en del ene igre. Potem pa seveda vrsta teh paradoksnih izjav. To je potem recimo prišlo tudi v Kozbekovo poezijo. Jaz mislim, da je mene to takrat odprlo. To je ena stvar. Druga stvar, takrat študenti smo imeli bistveno manj denarja, kot ga imajo študenti danes, smo pa potovali. Vsaj jaz sem potovala in sicer smo potovali na štop, na avtoštop. Spominjam se, da sem pri 19 letih svojim fantom se postavila na konec Ljubljane z enim takim težkim rukzakom, tudi enimi močnimi čevlji, dvignila sva pavce in sva rekla, prišla bova, do kamer bova prišla. Prišla sva do Norveške in skratka, sploh ni premikala sva se. In to je bilo tudi odkrivanje in mislim, da me je to tudi odpiralo. Ampak zanimivo je, da potem pa v enem trenutku pa ugotoviš, da si nekje doma, da imaš nekje ene korenine, da imaš neko identiteto in da moraš to identiteto razvijati. In jaz se spomnim, kako sem ameriškemu profesorju, ki mi je bil najbolj všeč, ker on pa je bil kapaciteta, prišel je s Fulbrightovo štipendijo v Ljubljano in nam je predaval ameriško književnost, o kateri seveda naši profesori takrat niso kaj dosti vedeli, vsekakor pa tega niso predavali. In potem, ko sem mu povedala, da zdaj sem pa jaz presedala na slovenščino, je rekel pa zakaj? Se nekaj veš zakaj? Tam bi celo življenje prepisovala misli drugih. Tukaj jih moram pa ustvarjati sama. Tukaj je pa tisti prostor, ki ga nihče tako dobro ne pozna, kot ga poznamo mi in tukaj mi lahko nekaj zase naredimo. Zdaj, če smo že pri pokrajinah, kaj je? Slovenska pokrajina, srčna, tudi moja, od otroštva naprej, seveda Gorenjska. To so te lepe razglednice. Ampak Gorenjska je zame turistično eksploatirana pokrajina, to se pravi taka, ki je naprodaj za druge, ne več za nas. Jaz se spomnim, da sem recimo na Bled peljala mamo, ko je imela rojstni dan. In smo veslali po jezeru, in smo šli na Blejski otok, in smo šli na Kremšnite, in smo gledali in šli na grad in gledali dol, in tudi na okoliške hribe sem hodila. Ampak še ena identitetna stvar, ki je pa, jaz ne vem odkot. Ko sem se prvič pripeljala in v daljavi zagledala Tolmin, sem rekla, to je čudovito mesto. In mislim, strašno mi je bil všeč Tolmin in danes je moje srce od Tolmina do Bovca. Ta del Slovenije je meni najbolj pri srcu. Potem sem pa očeta prosila, sem rekla, ravno diplomirala sem. Moj oče je pa po potresu leta 1976 na Tolminskem pomagal obnavljati te porušene kraje, mislim, ljudem omogočiti tudi te montažne hiše in tako naprej, in šole, in med drugim gradil Tolminski šolski center. In sem rekla, zdaj pa ti vse poznaš, jaz imam diplomo, oni iščejo profesorja angleščine in francoščine, dej rečeno dobro besedo, jaz se bom pa prijavila na razpis. Zakaj Tolmin? Zato, ker so moji predniki iz Tolmina. Ampak to ni bil mit družinski, je bilo pa nekaj, kar je mene fasciniralo, ko sem ta ljubek majhen kraj zagledala, pol sem videla, pol sem se tudi z Ljubko Šorlju ukvarjala, ki je prava tolminska pesnica. Skratka,
te stvari, kaj te oblikuje, po eni strani so naključne, če jih pa malo pogledaš, so pa pravzaprav to neke zavestne izbire, ki te kar peljajo naprej ena v drugo, dokler ne odpreš enih vrat, niti ne veš, kaj je za drugimi in tako pravzaprav gradiš samega sebe. Jaz sem pravzaprav nekako od znotraj šla ven in potem nazaj. No, hvala za to izkušnjo, mislim, da je to, ker pravzaprav marsikdo od nas ve, da ti ravno to odpiranje, kako je nujno potrebno, hkrati je pa nevarno, da se tudi potem izgubiš pri tej veliki odprtosti, ampak Miran, ti si tudi... Ti si natančno prebrala to vprašanje. To je značilnost ženska, veš, da jo takšno delam. Katera knjiga te je oblikovala? Zato si pa pozabila, katera knjiga? Katera knjiga? Kaj pa težko reči? Ne, zanimivo. Na francoščini sem pisala o Malroju in sicer o enem romanu, ki se ukvarja s špansko državljansko vojno. Na angleščini sem pisala pa o pesniku, ki ga nisem razumela. To je Thomas Stearns Eliot. Ravno zaradi tega, ker ga nisem razumela, se mi je zdel to tak izziv. In to so recimo ene stvari, ki te oblikujejo. Bere pa človek vse sorte reči, tega je neskončno. Zdaj vemo o tebi skoraj vse. Zelo te še o tebi vse. Jaz to nisem tako lepo domače naloge naredil, ker imam en priročen izgovor, da imam z vprašanjem identitete določene težave. Ne z identiteto samo, ampak s konceptom identitete. Ker najprej, ko smo pokvarjeni slovenisti, da gremo vedno poskušati slovenske izraze iskati, in ko si poskušam identiteto prevesti, potem mi nekako pride do istovetnosti, skladnosti samim sabo. In se potem vprašam, kako je človek lahko sploh skladen sam sabo, če se v izhodišču ne dojema kot razcepljena osebnost, iz dveh kosov, zgornjega pa spodnjega, koža pa kosti, kaj je še, čustva, razum in tako naprej. Se pravi, da izhajamo iz shizofrene situacije, in potem se tak razcepljen človek celo življenje prizadeva, da bi se to nekako uskladilo. Zakaj je to dobro, da se uskladi? Spet ne vem. To je en romantičen ideal, da se harmonizira, ampak od romantike imam, da že kar nekaj časa preteklo in danes je čas, ki se mu reče, ali je postmodern, ali je postmodern, ali karkoli že, ampak ideali harmonije in skladnosti so že davnej pase. Nismo več obremenjeni s tem, da bi morali ravno skladnost iskati. Razen seveda v puberteti, ko je človek v adolescenci, se išče. Literatura je v veliki meri tudi napisana za to, da poskuša bralcu pokazati pot, da se bralec najde. Ko sem hodil v šolo, je bil eden izmed motivov za pisanje literarno-zgodovinskih prispevkov prav to, da je literarni zgodovinar odkril, kako je junak prišel do samospoznanja, kako je samega sebe najdel, to je vprašanje identitete. To se mi je zdelo, ker je to pubertetno vprašanje, ki človeka obseda, dokler ne odraste. Ko človek odraste, pa ne išče več sebe, ker kaj pa bo najdel v svoji mali duši, kaj pa lahko najdeš v sebi, globoko v sebi, ampak da svoje življenje posvetiš nečemu drugemu ali pa nekomu drugemu. Čemorkoli zunaj sebe, uskladiti se z kolektivom, skupnostjo, ki pripadaš, je neprimerno ustreznejši cilj kot pa iskanje istovetnosti samega sebe, samim seboj, karkoli že to je. Pri teh dvomih v ideal identitete je pa pomembno vlogo prispeval tudi Taras Kermauner, to je prednji umrl, ker je bil skeptičen do tako imenovanega identitetnega mišljenja. To sem pa bil pridni, sem šel pogledati v Google, kdo vse uporablja izraz identitetno mišljenje in sem opazil, da ga nihče drug razen Kermaunerja, pa jaz, ker sem ga ponovil za Kermaunerjem. Kermauner je temu identitetnemu mišljenju, do katerega je imel do nezaupanje distanco postavil v opozicijo
odprtost za drugo, odprtost za drugačno. Ne. Ni mi težko zdaj to izrekati, zato ker si že sama pravzaprav v to smer nakazala, ne, Irina pa pravzaprav tudi. Ne. Ko govorimo o identiteti, ne moremo brez tega, da ne bi pogledali, kaj je tisto zunaj, ne, ki nas pravzaprav v veliko večji meri vznemirja, kot pa tisto, kar je naj bi tičalo nekje globoko zakopano v nas in do česar bi se morali potem v potu svojega obraza nekako dokopati, ne, se samo spoznati. In če je to iskanje drugega in drugačnega identiteta, ne, potem je verjetno to tisto, po čemer bi rad identiteto razumel. Ne. Tretja reč, ki spodbuja v to smer, je pa, oziroma tretji avtor, ki me je spodbudil k takemu razmišljanju, je bil pa Henry Cooper. Potem Marija, same skupne znance imamo. Ne? To je prav neverjetno, kako se... To so pravzaprav ljudje, ki so me opredelili, ja? Res, imamo odgovor na vprašanje. Henry Cooper, ki je s knjigo o Prešernu, je bil leta 82-83, čisto preprost naslov je dal France Prešern, pokazal, da se da na Prešerna gledati tudi še kako drugače, kot je to navada na južni strani Alp. In je glavno vrednoto ali pa glavno vrednost Prešerna videl v tem, kako je iskal odgovore, recepte, načrte za kolektivno preživetje Slovencev zunaj uveljavljenih modelov. Torej, priporočal je nekaj, kar se zdi, če povemo odkrito, skoraj da nezaslišano, da Slovenci ne sežejo k koreninam, ne, temu, kar je domače, avtohtono, ampak da si sposodimo, vzamemo od drugod tisto, kar sosedom, tujcem zavidamo. To je Prešern počel svojo lastno pesniško osebnostjo, ko je posegel po eminentnih pesniških formah, ne, ni šel v ljudsko poezijo, ampak ga je zanimalo tisto, kar je v evropskem prostoru vedno še širše bilo relevantno. In s takim iskanjem oziroma s tako življenjsko potjo in tako življenjsko pot je naklonil tudi svojemu junaku Črtomirju. Črtomir tudi ne ostane zvest temu, kar je bilo narojeno oziroma s česar je zrasel, svojemu poganstvu, ampak lepo se odpove, ne, prepusti, da mu vojsko pobije, potem se pa odpove idealom rodu svojega identitetnega, ne, in pristane na ono drugo, tuje, tisto, kar je na prvi pogled nevarno, očitno pomaga preživetju. Ne. Tako da sta ta dva pojma zelo, zelo povezana, ne, ampak če bi kljub temu, da je prebral prizadevanje za drugo ali pa odprtost za drugo, tudi ene vrste identitetno prizadevanje bi vendarle dal prednost temu. Iskanje drugega, odprtost za drugo, eksperimentiranje z drugačnim, ne, tudi če na lažno škodo, ampak to je tisto, kar pomaga nam tudi biološko, ne samo kulturno preživeti. Če tega ne bi počeli, potem nas biološko ne bi bilo več. Potem bi verjetno še zmeraj, ki je v brlogih delali, ne, in bi bili zadovoljni in sploh skladni sami sabo. Ker oni so pa res skladni sami sabo. Pravi, potrjuješ, da pač identitete brez odpiranja, ne, brez spoznavanja drugega ni, ne, in tudi brez iskanja drugega. Mislim, da je to celo cilj, ne, da to ni zato, da bi sovražnika spoznali, da se mu lahko izogibamo, ampak nasprotno, ne, da sami postanemo to, tujci. Jaz mislim, da Goran tudi v svojih delih, tvoji junaki se pravzaprav iščejo, ne vem, če samo v najstniških letih, ne, to lastnost lahko, sploh recimo v filmu Pirano so ravno najstarejše generacije tiste, ki se vrnejo, ne, k temu iskanju identitete. No, ampak kako je bilo s tabo? Jaz tudi priznam, da z domačimi nalogami sem bil tudi v šoli bolj na vi kot na ti, ne, tudi zato danes nisem profesor na fakulteti, ampak pisatelj, ne. Tako da, ampak na srečo se s temi vprašanji kar dosti ukvarjam, pa upam, da bo vsaj približno zadostil tem pričakovanjem. Ne. Z mano je, jaz bi rekel tako, ne, če me je kaj definiralo, me je definitivno to spoznanje, ki je prišlo predvsej zgodaj, ne, mogoče zame, ne, da v bistvu lahko nek fizični prostor, ki mu fizično pripadaš, naenkrat se loči od
tistega, ki mu pripadaš duhovno. Ne. To, ta razpad Jugoslavije v tem smislu meni je naenkrat bil si ujet v nek prostor, kjer si bil fizično in ki je nekako postal tvoja uradna domovina, medtem ko je ta tvoj prostor, ki je bil pa tvoj duhovni, kulturni prostor, kjer so, bi jaz rekel, moje korenine niso šle v zemljo, ampak so šle v krog in so šle veliko bolj nekako so nekako kulturno pogojene, kot pa z nekimi koreninami, ker so tudi moje korenine tako čudne in zmešane, da težko, da bi jih najdel, tudi če začnem zdaj zelo intenzivno kopati. Temu se reče micelijska struktura. Ja. Tako da v tem smislu bi rekel, da me je to kar zaznamovalo, mislim, in sigurno se to potem tudi v mojih delih odraža, ker dejansko to neskladje, ki traja še danes, te meje tam, kjer so potegnjene fizično, nekako se moj duh s tem ne strinja, in nekako ne more se poistovetiti s tem. V bistvu se najlažje se s tem poistovetim, ko grem na kakšen drug kontinent, s tem je vedno lažje, ker vse to je tista znana. V Ljubljani sem z Fužin, v Kopru sem z Ljubljane, v Trstu sem pa že iz Slovenije, medtem ko v Aziji sem iz Evrope. Ker se nihče ne ve, kaj je Slovenija zunaj Evrope, pa tudi v Evropi sem šok s temi spoznanji. Tako da ta turizem in identiteta Slovenije, mislim, da moramo začeti tam, da jo pokažemo na karti, da se s tem ponavadi začneš identiteto Slovenije določaš tako. Južno od Avstrije, vzhodno od Italije. Tako da bi res rekel, to je nekaj, kar je mene definitivno zaznamovalo, ampak pač nekako v smislu raziskovanja identitete sem pa nekako prišel do spoznanja, da to je en zelo izmuzljiv pojem, da v bistvu ni dokončne identitete. Jaz mislim, da ta utvara, da pač neki si in to si, sploh mislim, pa pustimo zdaj to, da se rodiš korenine, ker če ne bi bolj, da ne začnemo, kaj sem jaz po tej logiki, smo lahko do naslednje srede tukaj. Ampak to, da v bistvu s tem, kaj doživljaš, kaj preživljaš, se tvoja identiteta v bistvu neprestano spreminja. To je, mislim, da je ena moja ugotovitev, da v bistvu tvoje življenje neprestano prinaša neke nove stvari, s katerimi se poistovečaš, kamorkoli odkrivaš tudi stvari, ki so tvoje nekje po nekih krajih, kjer nikoli nisi bil. In tvoj dom, ta poanta dojemanja doma se v bistvu spreminja, se kseli nekako s tabo in se naseljuje v neke ljudi, ki mogoče ti prej niso ta dom predstavljali. Tako da v tem smislu se mi zdi ena identiteta, zakaj v bistvu se tako obadamo z njo, ker je v bistvu neulovljiva. In ne vem, če se bom jaz zdaj uspel tako vrniti po tem nekim koreninam, ker ne vem, če imam ta svoj Tolmin. Tolmin, moji sorodniki so pač od nekje, ampak so vsi neke vrste priseljencev. Mislim, to je tisto, pač že moja starša sta priseljenca, pa tudi starša moja mame sta bila priseljenca. Zdaj moj oče se še ni čisto odločil, a njegovi so priseljenci, a so staroselci tam, ki so. To bomo še odkrivali, ampak pravim, ta neka, itak je nekako identiteta, že mojih prednikov je bila ta priseljenča. Vsi so se selili, jaz sem prvi, ki se nekako v bistvu nekje zadržal, čeprav bi tudi lahko zdaj polemzeval, da Fužine niso Ljubljane, pa da sem se zdaj preselil, v bistvu, ko živim v Ljubljani. Ampak pravim, to je neki del mene, in v bistvu tudi mogoče zaradi tega zelo uživam v potovanju. In se mi zdi, da pač ugotavljam, da na vsakem potovanju zveš marsikaj o sebi, čeprav potuješ po Južni Ameriki ali pa Aziji ali pa kjerkoli že potuješ. In odkrivaš včasih na nekih popolnoma mestih, recimo meni se nazadnje se mi je to zgodilo v Siriji, mislim, kjer pred leti, pred temi groznimi leti v Siriji sem imel še to srečo, da sem bil še preden se zgodil to, kar se zdaj v bistvu dogaja. Ko sem zaslišal sred enega restauracije pesem, ki sem rekel, čakaj, to je pa meni znano, to je pa moja, to je pa nekaj mojega, In se je skazalo, da je sveda, mislim, ni čist mojega, ker je bila židovska pesem, Če kaj niso moji, niso bili židje, So bili z 3 drugih ver, oziroma 4, ampak židovske pa ne.
ampak enostavno to so pesmi, ki so bili naenkrat si se počutil doma, ne, tam srednji, si gotovo, da to je v bistvu vse tvoja identiteta, ne, kako široka in kako izmuzljiva in neulovljiva in kako ogromno enih stvari v bistvu obsega in da dejansko je največja napaka, ki jo delamo in tukaj se bomo v bistvu vrnili tudi na Slovenijo, ko jo hočemo tako določiti trdno, ne, ko jo hočemo tudi Slovenci zdaj najti ta skupni imenovalec, ne. Ker meni pa, kadarkoli me sprašuje, kaj pa je za ta Slovenija, kaj pa je zdaj tam, ne, se mi zdi bistveno izpostaviti to raznolikost, ta preplet različnih identitet, ne, in tukaj se pač jaz poistovetim, recimo Slovenijo, ravno v tej raznolikosti in neulovljivosti. No, ampak kljub temu, Bled, kranjska klobasa. Ne vem, če na Primorskem, mi smo v Kopru, a tle veste kranjsko klobaso, mislim, Zdaj mislim, čisto prehitevate, to je zadnje vprašanje. Zlika njih za Bled, no. Oni imajo morje, no. Tam je pa morje označeno. Jaz sem želela ravno tu v bistvu Goranovo, mislim, opozoriti na nekaj, kar mi je bilo zanimivo, da sem ravno z tvojih ust, Goran, slišala v oddaji Panoptikum eno zanimivo misel, ne, ki se veže na te regionalne identitete, na to regionalnost slovensko. In sicer mislim, da si nekako tako povedal, da je bistvo slovenske identitete v regijah, ampak ne, bistvo slovenske biti, tako si vendar rekel, ne, bistvo slovenske biti je v regijah, vendar se tega v Sloveniji še ne zavedamo, ne. Tako da, in zdaj podobno pa je Irena, če dovoliš, da še to preberem, ravno v uvodniku, v tisti zbornik ob kongresu, ki sem ga omenila, si zapisala, radi se ponašamo s tem, da živimo v regionalno raznovrstni in jezikovno narečno razčlenjeni deželi, modni so partikularizmi in razlike vseh vrst, ob tem pa je na mestu tudi vprašanje, kako naj bi to kulturno-zgodovinsko bogatstvo produktivno vključili v celovito nacionalno identiteto in se z njo predstavljali v mednarodnem globaliziranem prostoru. Pravi, tu gre za ta vprašanja, ki ste jih zdaj že načeli, pa me res zanima, kako gledate na to. Meni je bilo zanimivo, no, da je Goran kot pač s to identiteto, s temi bogatimi koreninami, ne, v bistvu opozoril na to, da je pravzaprav res ta raznolikost, s katero se ponašamo, ki jo v resnici velikokrat omenjamo, ki nam je v turističnih strategijah sploh ves čas govorimo, ne, o tem, ampak če pa pomislimo, koliko se v resnici poznamo, ne, kaj res pomeni biti Korošec, biti, ne, in ali je to res tako omejena identiteta, ne, kar najbolj spet ni, ampak kaj je torej to regionalno bogatstvo, ki ga ne znamo izkoristiti, ali pač? No, jaz pravzaprav ne vem, če bom znala ravno z tega turističnega vidika povedati, lahko pa povem z vidika kulture. Zelo znano dejstvo je, ne, kako smo se mi kot narod zgodovinsko oblikovali. Če berete recimo, kaj je pisal Trubar v 16. stoletju, kako je hkrati imel oba nagovora, ljubi Slovenci, pri čemer je mislil na vse prebivalce, ki je včasih tudi regionalno poimenoval, ne? Koroška, Kranjska, Štajerska, Goriška, Istra, potem pa še ta Dolenjska marka in celo Bezjake, se pravi še Kajkavsko področje. Skratka, vsi, ki naj bi se nekako sporazumevali v jeziku, ki ga je on pisal v knjigah. Skratka, ta regionalizem je neko zgodovinsko dejstvo. Tudi še danes, ne, če pomislimo, še veliko s tem operiramo, ne. Gorenjci, Primorci, Štajerci, Korošci mogoče nekoliko manj. Zakaj? Ker smo pač velik del Koroške s plebiscitom izgubili. In za nas je zdaj Koroška en majčken del prvotne Koroške, ne. Jaz, kadar mi kdo reče Koroška, jaz bom najprej pomislila na Slovence v Avstriji, ne. Če mi kdo reče Primorska, ne bom pomislila, ne. Mi mora že specificirati. Aha, ne maram izraza zamejci, zato ker če sem v Trstu, ne smo mi zamejci.
Tudi oni ga ne imajo. Ja, tako, tudi oni ga ne imajo. Nekaj pejorativnega, nekaj pomanjševalnega je v tem izrazu zamejci, a ne? Tudi sami zamejci se znajo iz njega ponorčevati. Res se mi zdi najbolj primerno reči, to so pač Slovenci v Italiji. Ne. Celo ne morem jim reči Tržačani, ker če rečem Tržačani, potem mislim pač na vse prebivalce Trsta, ne, in to so lahko tudi Hrvati, nekoč so bili lahko tudi Srbi, predvsem pa Italijani, Furlani in seveda Slovenci. Nekoč seveda tudi Nemci kot najpomembnejši, ne, se konec koncev Trst je bilo največje avstrijsko pristanišče, ne, sploh ne italijansko. Mene so te stvari začele razmeroma pozno zanimati. Zakaj? Zato, ker kako se je pa oblikovala slovenska nacionalna identiteta, pa ravno s preseganjem tega regionalizma. Regionalizem je bil recimo še v 19. stoletju nevaren pojav, ker je deloval, kako se reče temu, centripetalno. To se pravi tisto, kar vleče sredobežno. Tisto, kar vleče narazen. V 19. stoletju je bilo treba strniti vrste. Treba je oblikovati, zlasti po letu 48, ne, ravno to nacionalno zavest, se pravi pozabiti tisto, kar je regionalno, kar je specifično, ne, tudi ustvariti na vse zadnje knjižni jezik, ne, ki nekako tudi sovpada s tem letom 48 oziroma 51, to slovenisti zelo dobro vemo. Danes pa je situacija drugačna. Ne. Te stvari imamo urejene, imamo svojo državo, knjižni jezik imamo raznovrstno in bogato kulturo in spet se lahko ozremo po tem, kaj se dogaja v Mariboru. Ne. Meni je recimo strašno všeč, če ostanem na polju literature, Andrej Brvar, ki ga imam za slovenskega pesnika, ampak ima mariborske specifike. Jaz si ustvarjam zemljevid po njegovi poeziji. Kaj je njegovo zaledje, to Pohorje, ne, te Šumnik, ne, te slapovi, kjer on hodi in tako naprej. Potem ta polja, motokros, Drava, veslanje po Dravi in tako naprej. Skratka, on je naredil iz svojih doživetij, iz svojih izkušenj, te pokrajine, te regije, eno novo pesniško ali pa kulturno kvaliteto. Potem sem se ukvarjala s Prekmurci, ne, Vincetičem, Lajnškom. To je bilo ravno takrat, ne, ko sem organizirala ta kongres, pač bila sem predsednica slavističnega društva in sem nasledila en koncept, ki mi je bil zelo všeč. Začelo se je v Zagrebu, takrat me ni bilo, kajti tudi v Zagrebu je močna slovenistika, študij slovenščine z nekaj zelo kvalitetnimi profesorji in raziskovalci. Potem smo bili v Trstu, potem smo bili v Celovcu in na koncu smo bili v Monoštru. Skratka, naredili smo en tak okrog Slovenije in končali seveda v Ljubljani. In ta vprašanja so me zanimala in me še danes zanimajo. Še bolj in še me zanimajo in na nek način so mi še ljubši pa tisti konci Slovencev, se pravi, ne samo Korošci, ne, ampak recimo tam, kjer je pa slovenstvo pravzaprav bilo ves čas potlačeno, zaničevano, ampak je preživelo. Preživelo na eni taki morda preprosti ravni, se pravi v dialektu, ampak iz tega dialekta lahko tudi raste kvalitetna poezija. To delajo recimo beneški Slovenci in Rezijani. Ne vem, če poznate Silvano Paleti ali pa Renata Koaljo, ali pa recimo zdaj ne, iz nekega takega Kant avtorskega festivala, ki se je začel na začetku 80-ih let, ne, so se zdaj razvili v beneški Sloveniji lokalni pesniki, ne, Adrina Trušnjak, potem Aldo Klodič in tako naprej. Kar nekaj kvalitetnih imen, ki pišejo v dialektu. Zakaj pišejo v dialektu? Zato, ker niso bili šolani v slovenskem knjižnem jeziku, dialekt je njihova prva govorica. In meni se zdijo ti pojavi krasni. Mislim, nekaj, kar je sicer na robu, kar slabo poznamo, ampak kar je dragoceno. Ja, jaz mislim, da je ravno prej smo govorili na nivoju posameznika, o tem pomenu tega odpiranja, ne, za lastno identiteto
In na ravni skupnosti so gotovo ti robni prostori, ne, način odpiranja neke skupnosti. Ne. Oziroma vse te identitete, ki so mešane identitete, so na nek način odpiranje, ne, te identitete skupnosti. Tako da me zanima, mogoče bi, da ne gremo vedno po istem, ne, vrstnem redu, kako Goran vidi to vprašanje povezano seveda tudi s temi priseljenskimi, ne, oziroma z drugimi manjšinami, ker po regijah srečujemo različne te vrste, ne, identitet. Jaz bi rekel, da ena od poant knjige Čefuri Raus je, da pa Čefuri niso ločen del neke družbe, da so mogoče delno na robu, ampak so pa še kako del te družbe. Mislim, a nam je to všeč ali ni, je tukaj čisto irelevantno, ne? Ker, ne vem, tismo, kar ni všeč, lahko že zdaj začne to nekako ločevati Čefurje od Slovencev in jih preganjati, mislim, ne vem, če želi, naj izvoli, mislim, jaz mislim, da je to precej težka naloga, no, in bi mu kar prvoščil, no. Spravim, to je nekako prepleteno tako, da v bistvu je neločljivo in je del neke sodobne Slovenije, ne, in Ferdinand še je pred kratkim rekel, da pač on, ki nima nič proti drugemu, ampak ja, se je to pač spremenilo tudi to podobo slovenstva, neko, mislim, in zdaj neko, da na Madžarskem govorijo o tej vasici uporabil, ki ni imela stika s Slovenijo, kako je zadržala neko tradicionalnejšo obliko od vasi, v kateri on živel, ne, to je, in to se mi je zdaj zanimivo, ampak enostavno čas dela svoje in se ta identiteta neke družbe spreminja, ne, in vsi priseljenci k temu seveda prispevajo, tako kot prispevajo vse izkušnje nepriseljenih ljudi, ki ne vem, potujejo po svetu, prinašajo neke nove, prevzemajo, tako kot smo prej govorili, v bistvu neke vzorce obnašanja, neke kulturne navade, ne vem, vse to prispeva, ne, in se ustvarja neka nova mešanica, ne, in dejstvo je, da pač tukaj Čefuri igrajo pač svojo vlogo, ne, kar se mi zdi, da znak je, ne, odprtosti in družbe, ne, da pač spusti ljudem, da sodelujejo v neki družbi, da jih ne izloča, ne, mislim, to se mi zdi zelo zdravo in tukaj moram reči, da v bistvu kolikor poznam, ne vem, Ljubljana, recimo, je meni ravno zato všeč, ker ima to odprtost, ker je pripustila tudi te ljudi, ki so recimo nas, ki smo druga generacija, ki smo se tu že rodili, ampak tudi v bistvu ljudi, ki so se preselili, da zelo aktivno sodelujejo sploh v kulturnem življenju, pa potem tudi v političnem, gospodarstvenem, in da v bistvu na nek način dajo neki tej družbi, ne, da v bistvu, ampak s tem jo seveda aktivno tudi spreminjajo, ne, in to postaja slovenska, mislim, recimo slovenska identiteta, to zdaj se spreminja, ne, kar je seveda nujno, ne, mislim, ohranjanje, mislim, neke družbe iz 19. stoletja bi bilo popolnoma nesmiselno, ne, in to sprejemanje stvari je seveda pač nekako nujno in s tem, da pač se istočasno potegava tudi to, da Čefuri postaja vedno bolj slovenski, ne, to je pač del procesa, ne, s tem, ko oni na nek način spreminjajo družba tudi njih, ne, in evo, jaz sem živ dokaz, zato sem čisti Slovenc, lahko to podkrepim številnimi dokazi, to, da ne maram, da mi ljudje nenajavljeni uletavajo na kavo v stanovanje, nekako pa mrašče se najavijo, pa gremo en lokal čez cesto, pa se pomenimo, pa me pa spustijo. Na tisto grozno kavo ljubljansko, ne? Ja, sem tako, ki se izboljšuje. Od tvoje ponudbe. Ne, že prej, ampak tako da imam še kar nekaj slovenskih lastnosti, sem včasih precej zadržan človek, nedružaven in tako naprej. Zmeraj bolj smo zaskrbljeni. Ja, pišem knjige, hodim na koncerte klasične glasbe in podobno. V glavnem je tukaj pač vse spreminja, ne, mislim, in to je nek razvoj družbe in pač tudi s tem se vračam na to, da je v tem smislu ta identiteta ni nikoli določljiva, je vedno trenutna, je stvar trenutka, ne, je stvar tudi nekih razmer v družbi in pri čem ta regionalne začimbe pa ostajajo, ne, mislim, tu pa v bistvu kogarkoli se spreminja, pa te regionalne začimbe še vedno ostajajo, mislim,
na Primorskem tudi Bosanci govorijo s primorskim naglasom. To je, mislim, zelo simpatično, ko slišite, ko nekdo govori hkrati z bosanskim in primorskim naglasom. To je nekaj, kar je tako krasnega, da jaz to uživam, ko slišam. Ne? In isto je na Štajerskem, ne? Ko on tam Bosan s štajerskim naglasom, čutite to njegovo regionalno, mislim, Štajerci so veliki lokal patrioti, pri čemer jih je večina Bosancev. Ne? In to je krasno, mislim, to je... In ta svoj naglas negujejo, ampak štajerski naglas. A se spomniš Toneta Pretnarja, ki zna odlično posnemati, tudi prvi Bosanci, Tone Pretnar je bil iz Tržiča in tam so bili zaposleni, ne, predvsem v Peku. In kako so on jih je znal posnemati, Gorenjsko, ne, se spomniš? Švapali so, ampak hkrati so bile pa srpske besede. A je kdo slišal, kdaj je Zorana Jankoviča govoriti srpsko? Ne. Ko govori, a ne? Ljubljansko. A ja, a ne? Ko je razlagal, mislim, sad ćemo da izgradimo Mercator, a ne? To je to, mislim. Na Jesenicah pa pravijo za hokej, zdaj bomo pa pobedva. To je nekaj, kar ostaja, kar je zelo močno, kar je v bistvu izhaja iz tega okolja, ki ima to močno regionalizacijo in to močno regionalno identiteto. Ne? In to ostaja. No? In to se mi zdi krasno. Ne? In jaz moram reči, da ko razlagam tujcem, ki ne vejo v Sloveniji in probam razložiti ravno, tudi ko vprašajo, kaj jemo, ne? Kaj zdaj, to je pač klasično vprašanje, ne? Kaj pa recimo tipična slovenska hrana? Rečem, ni tipične slovenske hrane, ker Primorci ne jejo isto, kot jejo Gorenci in Gorenci ne jejo isto, kot jejo Prekmurci. Ne? Vplivi so različni, ne? Hrana je primorska, je podobna italijanski, gorenjska pa avstrijski, mislim, germanski hrani, ne, in tu so različne, mislim, so potem slovenske inačice tega, ne, in so, ampak se raznolika in ravno ta raznolikost je nekaj, kar lahko umirajo. Če bi rekel, da jemo sam kranjsko globaso, ne vem, če bi kdo glih parneto v Slovenijo nakosil, ne. Pa kremšite, ne. Pa kremšite. Ampak ko pa rečeš, tukaj pa na enem mestu dobite zelo raznoliko hrano, ne, iz zelo različnih okolij, ne, ker tako kot je na jezik vplivajo 4 jezikovne skupine, ki nas oddajajo, ne, tako tudi na hrano vplivajo 4 različne kulinarike, ne, in kulture. Ne, in v bistvu to je neko bogatstvo, ki ga nima marsikdo, ne, sploh pa ne na tako majhnem prostoru. Pa tudi ni prav staro ta kombinacija. V 19. stoletju je bila scena popolnoma drugačna. V 19. stoletju, kot je Irina že rekla, je bil glavni in to sveti cilj, ne, izgradnja nacije in temu zedinjenemu slovenstvu je moralo biti podrejeno vse po vrsti. Ne. Tukaj, to je še vedno cilj, ne? Sam ne vem, če čisto vseh nas, ampak jaz ga marsikdaj zaznam. Ne? Jaz sem pa ravno prej hotel reči, to že mim, ne? Jaz bi tudi veseljem to rekel, pa včasih slišem Boruta Pahorja, ko organizira posvete o domoljubju pozor. Pa si rečem, da mogoče pa to še ni stvar. No, ker v 19. stoletju je bilo to traumatično, ker je bilo treba zatreti vse lokalne identitete, zato da bi izraslo v strahu, da sploh ne propade, ne, vse skupaj veliki projekt, ko rekoč iz nič, ne, ker ni bilo ne ekonomske osnove, ne zavesti, pa je kar iz nič nastajalo to, čemu se je reklo slovenstvo in v imenu tega velikega plemenitega cilja je bilo treba zatreti vse, kar je bilo alternativnega. Ne. In to pomeni tudi literarne skupine, ki so se pojavljali kje druge, kot pa v Ljubljani sem spadajo vse literarne in knjižne pobude iz Zagreba, sem spada usoda časopisa Kres v Celovcu. Stavno, vse je šlo samo v jedro, v tisti način dojemanja identitete, ki se poskuša videti res kot enovito, enotno in iz tega je izraslo to, kar si še danes predstavljamo, da bi morala identiteta biti, torej nekaj neenotnega, ne pa nekaj raznolikega. Ta princip raznolikosti je, če zdaj skozi literaturo gledam, ne, je nastopila tam v 20 letih, ne, z dosego spremembo državnega okvira, torej z predstara Jugoslavija, prva Jugoslavija, ne, ko se je velika nevarnost, Nemška je nekako bila mimo, ne, in je bilo prvič mogoče govoriti o regionalnih literaturah, ne, predtem o tem preprosto ni bilo mogoče.
In šele takrat je prišlo do pojava pokrajinske literature. Se nismo Slovenci bili nobena izjema, mislim, da je bilo to evropsko nekako duhovno gibanje, regionalizem, ki se mu je šele takrat začela pripisovati vrednost. Torej, opažanje raznolikosti je postalo vredno na sveže. To je bil nekakšen novum, je bil kulturni ali duhovni novum. In to upam, da to še traja. Malo smo se vrnili pred desetletji nazaj v 19. stoletje, včasih imamo občutek, da še zmeraj tam nekako tičimo ali bivakiramo, ampak v glavnem gre pa življenje v drugo smer, v tisto smer, ki priznava večjo vrednost raznovrstnosti, večjo vrednost raznolikosti. Končna definicija kvalitete človeškega življenja je ravno število izbir, ki jih imamo v življenju. Večjo, ko imamo število izbir, više se rangira kvaliteta življenja in k temu si je treba prizadevati, k večji raznolikosti, raznovrstnosti identitet, pravici preklapljenja med identitetami. Enkrat so to v smislu lokalne ali prostorske pripadnosti, enkrat je za kulturno pripadnost, enkrat je za kulinarične in tako naprej zadeve. Skratka, to je zdaj šele mogoče. Ampak jaz bi tudi eno podvprašanje samo Miranu. Kako je pa s temi identitetami v virtualni skupnosti? Tam so zadeve še bolj relativne, se še bolj razširijo. Ja, to je pa... Raznolikost je še večja. Da si pa nevarno stvar vprašala. Ja, pri tem virtualni realnosti mene najbolj navdušuje ravno to, da ljudje ne čutijo več potrebe, da bi se predstavljali s svojim imenom pa priimkom. Kakorkoli se vam to zdi čudno, ampak to je prav prvo znamenje, da se bliža konec prvi izmed človeških pregreh. To je napuh. Napuh je tukaj pod udarom. Avtorski egoizem je reč, ki opredeljuje kompletno naše obnašanje. Če ti bo nekdo po tekstu šaral, kaj to je naredil, dotaknil se je mojega teksta, potacal ga je, onemadeževal ga je. Tukaj ni šale, pri avtorskem egu, pri avtorskem napuhu ni šale. In nenadoma se pojavlja tukaj desetine, stotine pišočih, ki jim ni mar za to, ki pišejo dobre stvari. In jih ne pišejo ne za honorar, in jih ne pišejo ne za to, da bi se na simbolni ravni skozi ime in priimek odlikovali, razlikovali nad drugimi, od drugih. To je nepojmljivo. Pred desetletji bi se mi zdel, če bi kdo govoril, da je to mogoče, bi se mi zdel, ti se pa norca delaš. Ampak zdaj pa traja to že 12 let. Ljudje tako rekoč opuse ustvarjajo in dokazujejo, da je možno drugačno življenje, torej ne življenje, ki bi izhajalo iz potrebe po potrjevanju samega sebe, ki se ponavadi skozi ime in priimek kaže, to je pa ta, kdo pa je avtor, kdo pa je to naredil, zmeraj je to vprašanje zdaj, ne, ni več tega, dobro je narejeno in je stvar sama, cilj človekovega dejanja, cilj človekove akcije, njegovo pisanje, to je tisto, kar je pomembno, ne pa kdo je avtor. Kdo pa je to sliko na sliko, gremo po muzejih, kdo pa je to na sliko, ja, Bog pomaga, glej sliko, ne pa kdo je spodaj napisan, ki pa piše, kdo je to, ali pa spomenik, to je noro. Ste se vi pozabavali z elektronskimi nagniki? Jaz na forum ima vedno pogledam, kdo to naklada. Eni nakladajo v literaturi smislu, da ta napuh je še vedno prisoten v smislu, govorimo o svetli prihodnosti. Ja, dobro, ampak v tem, tudi če ni imena, je pa tukaj ena še večja nevarnost na internetu, namreč takojšnjega odziva. In ljudje postajajo odvisni od odzivov. Ljudje na internet, ki objavljajo na internetu, postajajo odvisni od hipnih komentarjev in odzivov na svoje delo. To ni sicer vezano na tekst, ampak je točno na njihovo izdelek. In je to status na Facebooku ali nek tweet, pa je čisto vseeno, so anonimi, ampak v bistvu hočejo reakcije. Zbujajo reakcije in hočejo pozitivne, predvsem pozitivne, seveda hvalo, rabijo to. In tukaj se mi zdi ena velika nevarnost prav tega, da se rataš odvisen od v bistvu nekih pozitivnih reakcij, ki jih želi zbujati svojim udejstvovanjem. Mogoče je to na Facebooku ali pa na teh socialnih omrežjih bolj vidno, na tistem prostoru, kjer pa se verjetno nabira tudi manj ljudi, to so te wiki, Wikipedije, ker so ljudje zaradi tega, da bi prispevali k zakladnici znanja, zbirajo, tam je pa držalo obnašanje, upam, da nekoliko drugačno in da je to tudi lahko vzorec za vsa druga
za vse druge komunikacijske priložnosti. Bom povedal samo, kakšna bi nedavna izkušnja, se tisti, ki Slovlit berete, ste mogoče že opazili to, ker sem si dal duška. Zdaj, nazadnje je okrog 8. februarja je velik naval na Prešerna. To veste, da se tam ljudje množično sprehajajo, pa si hočejo kaj pogledati, kaj se dogaja. Slovlit je obrežje, ki ga upravlja Miran in povezuje vse sloveniste v Sloveniji in vse, ki jih zanimajo. To je tudi ekonomisti, pa še ljudje zanimajo slovenistične zadeve. No in ko zdaj okrog tega Prešernovega praznika naraste frekvenca obiska Prešernovega članka, gesla o Prešernu na Wikipediji, ki mimogrede odlikovan članek, je dober, ima najbolj sveže informacije, zbira vso obstoječo, nadgrajuje vso obstoječo prešernoslovsko znanje in ga v enciklopedični obliki predstavlja. In taki članki, dobri in kvalitetni, so vedno tarča raznih vandalov. Okrog 8. februarja me je Filbec smatral, kaj se v zadnjem času s Prešernovim člankom dogajalo za potrebe enega predavanja in gre gledati v historiat, kjer se točno vidi za vejico, v kateri uri, v kateri minuti je kdo kaj posegel noter. In vidim, da je nekdo nadomestil en odstavek v Prešernovem članku, nekje na začetku, ga zbrisal in namesto tega nekaj grdega napisal. Zdaj lahko predstavljate, kaj Mularija piše, kadar hoče kaj grdega povedati, zato da to vršica za slovenščino podraži ali pa z kakšnih drugih zabavnih razlogov. V isti minuti je eden izmed wikipedistov vrnil redakcijo na staro zdravo stanje, samo klikne, reče vrni nazaj in je bil članek spet lepo v stari podobi. Še naslednjo minuto je ta isti zlikovec šel, pa je spet poskusil, ampak spet v isti minuti je oni vrnil. Ta, ki je Barabije počel, se je pod IP strojem, to ni nobenim vzdevkom, ampak številka stroja je tam, ni se podpisal, ni se prijavil, kdorkoli lahko dela take traparije. Ta, ki pa je popravljal, se je pa podpisal Šamangma 7, nekaj tacga, en čudni vzdevek je, in mene je Filbec smatral, kdo je ta, ki je tega zlikovca ustavil pri delu, ker pol je verjetno mislil, da je to en stroj, en avtomat, ki je avtomatsko vrača nazaj in je obupal, je dvignil roke in je od takrat naprej Prešernov članek, se pravi zdaj že mesec pa pol, že lepo tako živi svoje normalno življenje, obstaja, eksistira. Ko sem šel klikati na tisto uporabniško ime, sem videl, da se ta avtor, uporabnik, Šamangma, pogovarja lahko, da se z njim lahko pogovarjamo v angleščini ali pa v tamilščini. Ker tamilščine ne znam dobro, sem se odločil, da mu v angleščini zastavimo vprašanje, kako to lahko ve, kaj je to vandalizem, kako, če ne zna slovensko. Je prav, da mu Google prevajalnik pomaga nekaj, še več pa je izkušnja, ker že 2 leti popravlja vandalizme na malih Wikipedijah, pri čemer je za slovensko rekel, da je še posebej izpostavljena zločestim dejanjem, ker je očitno nekaj negativnih energij tukaj več kot pa pri primerljivih narodih. In pri tem smo opazili nobene potrebe po tem, bil je vesel pohvale, to ja, ampak da bi to počel zaradi tega, da se tam pokaže, da bi kakršenkoli odziv dobil, preprosto, to je tako kot ljudje, nekateri, ki pobirajo piksne, greš po cesti, če leži piksne, jo boš pobral, pa jo boš dal, ali pa karkoli že, kar leži. In tam nimaš nobene, v župan se ti ne boš prišel zahvaliti, tudi če prodaš tiste piksne, da dobiš ne vem koliko tega, nobenega drugega nuca od tega ni kot to, da se dobro počutiš. In jaz mislim, da je veliko dejavnosti pisne, zdaj na teh wikijih, sploh v spletu, je te narave. In to obeta, ne bom rekel, da je to da je veliki svetli svet, že tukaj nikakor ne, ampak prvi znak je, da je to sploh mogoče. In mene to grozno navdušuje. Ta milec, če se pojavi slučajno med prosilci za azil ali pa za, recimo, da bo hotel slovenščino študirati, pa če bi bil jaz slučajno v komisiji, jaz mu dam prednost pred vsemi avtohtonimi, domorodnimi Slovenci, ker ta Tamilec brani slovensko kulturo pred Slovenci. Če ne bojo Tamilci branili Prešerna, potem se Prešernu pod Slovenci slabo piše. Jaz bi mogoče ti si tudi prej podal eno tako, oziroma skupaj z Ireno, en tak zgodovinski pregled tega procesa oblikovanja identitete in kaj se danes s tem dogaja. Mogoče bi usmerili pozornost še od teh zadnjih 20 let
In ravno seveda v tem času, ko se po vsem svetu, ko smo priča pač tem tehnologijam, ki so omogočile to, bom rekla, relativizacijo teh tudi nacionalnih držav, nacionalnih kultur, nacionalnih identitet. Hkrati pa ne vem, če smo se v Sloveniji dovolj dobro znašli, glede na te nove razmere samostojne države in glede na to tehnologijo oziroma načine komunikacije, interakcijo svetovno, globalno, ki nas ravno tako sili v to sredobežnost, kot smo rekli, se pravi, to centripetalne sile so seveda zelo močne. In tukaj bi pa prebrala en citat iz tudi zelo popularne kolumne nedavne Gorana Vojnovića, Dragi dedek Mraz, in je bil, najbrž poznate, in samo en odstavek, ki govori o tem, kako si pravzaprav Slovenci želimo neke preprostosti, ene družbe, ki bi nam en tak enostaven vzorec ponujala. En odstavek pravi takole: vrni nam prosim, to je želja, vrni nam prosim Janeza Janšo, da se nam ne bo treba ukvarjati s seboj in dvomiti v to, da smo nekoč res bili dobri, delavni in pošteni, da nam ne bo treba razmišljati o solidarnosti, demokraciji in socialni državi, da bomo zopet le nedolžne žrtve temnih neoliberalnih sil in opusa Dej in bo Miro Senica zopet le znani ljubljanski odvetnik in partner bivše ministrice, Tomaž Lovše pa le človek, ki je Sloveniji podaril Ala Gora. Vrni nam prosim Janeza Janšo, da bo on spet naše edino vprašanje in naš edini odgovor in bo naš svet ponovno preprost. Od 19. stoletja se nič spremenilo, slovenska kultura je zrasla per negacionem zato, ker se je pojavil primeren sovražnik. Grof Anton Auersperg, torej Anastazij Grin, je prišel leta 68, menda v deželni zbor, pa z enim robcem pomahal pred Kranjci in rekel, poglejte, vi se hočete iti šolstva v slovenščini, kako se boste šli šolstva v slovenščini, ko so pa te 3 knjige, ki imam tukaj s sabo, edino, kar imate v slovenščini. In od tistega trenutka dalje so rekli, na laž bomo, na laž, kontra. To je to. Moramo imeti sovražnika, če ga njega bomo pa naredili. Ampak kaj pa je kakšna rešitev? Sovražnik. Dober sovražnik, primeren sovražnik. Zdaj, gotovo, zdaj tu mogoče lahko navedem eno misel Trstenjaka, najbrž jo poznate, ko govori pač o Slovencih kot obmejnem narodu in dejansko tudi on ugotavlja, kako nas pač ta obmejnost in te regije, kako nas določajo. Ampak pravi, da je to pravzaprav kompleks te majhnosti, in da tega ne jemljemo kot nekaj pozitivnega, ampak da nas to ovira, da čutimo to obmejnost kot kompleks. In sama, ne vem, tako vas sprašujem, ali če bi to obrnili v pozitivno lastnost, to, kar ste tudi vi tu omenjali, najbolj bi tu bila pot, ampak vseeno je pa vprašanje, torej v tej raznolikosti, kot vidimo, se pa lahko zgubimo. Se pravi, vendarle, bi lahko bili kakšni simboli, a je nekaj, kar nas povezuje, ker mogoče, tako kot je bilo prej omenjeno, seveda, če se gleda znotraj Slovenije, vidimo zgolj to raznolikost, ampak če se pa gleda iz Indije, iz Amerike, Slovenijo, se pa le vidi neke sorodnosti, kar nas povezuje. Tako da, ali, in sama nekako se mi zdi, da je tukaj neka rešitev, Me pa zanima, kako vi vidite. Jaz moram nekaj še reči, ker sem prej že dvakrat omenila majhnost, tako pri jeziku kot pri Slovencih. Po statističnih podatkih to nikakor ni mečken jezik, ni nobena majhna kultura, ampak spada v vrhnih 3,5% največjih jezikov. Samo 3,5% jezikov na svetu ima več govorcev kot milijon. In mi smo že dvakrat presegli tisto kvoto za manjše nacije. Drugi sicer uspešno propadajo, mi smo tudi v skupini jezikov, ki jih kategorizirajo po možnosti preživetja v drugi skupini. V prvo skupino gre samo 16 svetovnih jezikov,
od arabščine, angleščine, kitajščine in tako naprej. Ne. V drugo skupino tako imenovanih vitalnih jezikov pa sodi že slovenščina, ki ima vsa orodja. Ne. Tudi ta elektronska meri se preživetna sposobnost prav potem, koliko so jeziki opremljeni za preživetje v digitalnem svetu, ne. In za enkrat, če ne bo kakšen budas politik naredil nore napake, ne, se ni treba bati za prihodnost. Obdržalo se bo pa menda od 150 do 300 jezikov, ne, na svetu čez desetletja, ker vsi ostali so pač, imajo še zadnjega govorca, ko zadnji govorec umre, otroci pa govorijo že drug jezik, potem nimaš več, ker pa še pišejo se, ne. In piše se pa vsega skupaj tam nekaj, če blizu 300 jezikov, ne, nič več. Tako da to, ta prvo je treba v glavi preklopiti, ne, da je to, kar je majhno, je lušno, to je tako lep mit, ne, o tem majhnosti, ki pomaga preživeti. Bolj si mečken, bolj si kalimerast, bolj lahko kličeš na pomoč, ne, zaposliš ljudi za to, da ti črpajo tako imenovane evropska sredstva, ker si majhen, pa nebogljen, pa ranjen, pa sploh potreben oskrbe in podpora na vseh koncih, ne. Samo da ne bo treba prevzeti odgovornosti, ne, ker če si velik, moraš prevzeti odgovornost ne samo zase, ampak še za druge sosede, ne. No. Jaz se spomnim sam, da malo dopolnim, ne, tudi to, vsi smo bili pravzaprav vzgajani, ne vem, zakaj je bila to perspektiva. In spomnim se ene, mislim, da je bila dekanja in celo nekega naravoslovne fakultete, ki je bila nekaj časa ministrica za znanost in je prišla pozdraviti slovenski seminar slovenskega jezika, literature in kulture. To je prireditev, ki poteka na Filozofski fakulteti v poletnem času, julija, prve 2 tedna julija, potem, ko je pač ta prireditev iz svojih skromnih začetkov rasla, je bila celo 3-tedenska in na ta seminar so prihajali tujci, tuji študentje, prevajalci, asistenti, raziskovalci. Nekako zadnjih 10 let predvsem študenti, ne več to prevajalci in raziskovalci, in se pravi profesori, tako kot se je to, s tem se je začelo. In ta gospa je prišla z enim geslom, ki ne vem, kje ga je pobrala, mislim, da nekje v Ameriki, small is beautiful. In da bi bilo to v tistem trenutku zelo všeč, ne. Pravzaprav spomnim se pa moja prva izkušnja, recimo s takim najbolj globalistično izkušenimi Američani, ki so prišli ne samo v Slovenijo, ampak tudi v Jugoslavijo, kot turisti in sicer 2. ali 3. generacija nekdanjih slovenskih izseljencev. To je bilo, mislim, cel biznis, ne, ko smo že pri turizmu, ne. Imeli so sabo svoj orkester, polka music, imeli so svoj nabor simbolov, ki jim predstavlja domovino njihovih prednikov in mi smo jih sprejeli najprej na Brniku, pa smo jih peljali v Postojnsko jamo, pa na Bled, potem smo jih ukrcali na ladjo na reki in potem smo se vozili do Dubrovnika in tam je bil, skratka, eno tako potovanje po Jugoslaviji in njim se je vzdelo vse tako majhno, tako nikako, tako nebogljeno, ne. Oni so navajeni res širjav ogromnega, neobvladljivega prostora in stalnih selitev, ne. In pa pride, ne, tale small is beautiful in danes, ne, ko vemo, da mi nismo nobena posebnost v tej majhnosti, ne, da takih majhnih je že v Evropi cel kup, ne. Skratka, ta majhnost naj nas ne bi skrbela, ker to ni več znak nemoči. Gre samo za to, koliko je naše lastne energije in želje potem, da živimo svoje življenje. Ne? Da presežemo, ne, ta občutek žrtve. Tudi ta občutek, ne, ni nobene potrebe, mi nismo žrtve nikoga. V današnjih časih smo samo še svoje lastne žrtve, pri čemer gre meni najbolj na živce premik vrednot, kjer so glavne vrednote, se samo še merijo z ekonomskimi kriteriji. A veste, in ko to postane slovenska politika in ko nas hočejo ne prodati, ampak razprodati, se pravi prodati pod ceno, takrat se pa v meni, mislim, takrat pa jaz dobim slovensko identiteto. Z vso
z vso bogatijo, ki jo premorejo. No, ampak to merjenje BDP je atavistično, to je že zdavnaj preseženo. Ja, ampak poslušaj, odpri televizijo in poslušaj. Ja, seveda, norca imaš posod dosti, ampak to enostavno ne velja več. Ne. Kazalci kvalitete življenjske so raznoliki in je BDP je samo ena izmed kriterijev. S tem zadnjim vprašanjem ste me pač podsukali za jezik, pa moram povedati, kaj sem v kolumni napisal, tako da pa ne rabite kupiti od dnevnika. Šparo bom obnovil na kraju, ki sem ravno o tem pisal. Nič ne bomo povedali za ta nagovor. Ja, glede na to, kdo je lastnik, se ne sekiram. Tako je, v bistvu, jaz sem lani potoval po Indiji, sicer kratko, in pol ti Indijcem poskušaš razložiti, da prihajaš iz države, ki ima 2 milijona ljudi, in pa te vprašaš, kdo je hišnik. Tako to je res, tam se zaveš, pa svoje majhnosti hočeš, nočeš, ker te tako čuden gledajo, ker pač ko te pelejo v slam, ki ima milijon prebivalcev, pa je, mislim, en mali delček enega mesta, ki ima 25 milijonov prebivalcev, se pa zaveš neke majhnosti. Ne? Po drugi strani sem nedavno bil na enem otoku, ki je svoja država, Dominika, ki ima 70,000 prebivalcev in je tudi kot svoja država in kar naenkrat si začutiš, da smo pa ogromni. Sicer tako, politike ima iste, tudi oni imajo enega idiota, ki si je pri 70,000 prebivalcih zgradil belo hišo za 30 milijonov evrov, oziroma dolarjev. Ampak ta je vsekako relativno, in jaz se vedno ob teh debatah majhnosti, velikosti, pomembnosti, nepomembnosti spomnim 2 pesmi Izeta Sarajliča. Prva je iz leta 60, obnovil jih bom tako približno, bolj bom povedal, zakaj gre, ampak prva je ta o Švici, sarajevski pesnik, je prav, kaj so te ne moram ni, da je gledam, znam srečna zemlja. Ali šta su srečne zemlje? Da li volim srečne zemlje, šta su one dale čovečanstvu? In to bereš in že slišaš Orsona Wellesa, ki tam v tistem 3. človeku govori, pač imeli so 500 let demokracije in miru in kaj so dali človeštvu, ja, kuku klok, Bele manj nič, In se pol ti reče, vse tudi Slovenci, kaj smo na Slovenci dali človeštvu, Boruta Pahorja pa Orehovo potico, mislim, bele nič, mislim. In si rečeš grozen. Sam bolj potuješ po svetu, pa začneš se čuvati Američane, ki se ti tako bolj manj upravičujejo, veš, pa se jaz nisem volil Busha, veš. Grozen, jaz te podpiram tega. Pa mislim, toliko ima enih grehov na glav. Pa slišaš tiste Francoze, pa gledaš tiste, ki hodijo in tistih spomenikov sužnem, pa te Britance, pa toliko ima nekih stvari na glav, Tako je, slabo vest. Toliko grozljivosti je bilo sporejenih v njihovem imenu, da ne pridemo pol do Nemcev, pa zdaj tudi pred kratkim do naših sosedov, pa Srebrenic, pa Vukovarjev, da ti v enem trenutku poštekaš, pismo smo mi srečni. Komu smo pa mi kdaj koga na tem področju? Mislim, koliko je lepo reči, ti mi imamo pa lepo naravo, pa prijazne ljudi, pa Slavoja Žižka. Mislim, če on je 3 ljudi v žalu, to je pa to, mislim. In pol prideš do druge pesmi Izeta Sarajliča, ki jo je napisal med vojno, in ki gre takole, včasih sem mislil, da je pomembno za državo, da bi bila velika, da je dala ljudem Beethovna, pa Tolstoja, pa Andriča. Danes sem pa pravi drugačni misli. Danes se mi pa zdi, da bi država pomembna, bolj pomembno, da bi bila res domovina ljudi. To, da svetu ni dala enega Heinricha Himmlerja, enega Laurentija Berija in enega Radovana Karadžiča. In pol zaključi, s tem se opravičujem Švici za svojo staro pesem o njej. In tako da v bistvu smo v bistvu blazno srečni. In tega ne znamo ceniti. To, kako nedolžni smo, in bomo taki še ostali. Par olimpijskih medalj bomo osvojili, 3-krat bomo protestirali. In to je to. Mi bomo tako nepomembni, da bomo res čisti, sveži ostali in se nam nikjer ne bo treba sramvati. Da smo močni najbolj v tem. Ja, mi imamo vse z dvignjenim obrazom, lahko potuješ po celom svetu, lahko vsakmu oči pogledaš, ker ti pa drug noben ne more. Mislim, noben posameznik že, ker ima vsak. Ampak tako, ko da reče nekdo s ponosom, sem pa Američan.
Mislim si, ja. Ampak, a ni to tudi... A ni to tudi del te podobe žrtve, ne? Ja, jaz nisem nič kriv, jaz sem sam žrtev nekoga, ne? Jaz sem nedolžen. A ne to tudi... Meji na to, sigurno, ampak se mi zdi pač v tem smislu zavedanje naše te male, nepomembne vloge, ampak v katerem smislu pa kdo je uspe kaj dobrega narediti. Katera od teh velesil pa je v bistvu res nekaj dobrega naredila. Ne? Američani samo zato, da so sami varni, morajo tamle vsak dan zbombardirati par nedolžnih otrok. Ne? Mislim, ja, ampak znanost njihova in znanstveniki. Ja, ampak ta znanost njihova ni samo njihova. Ne? Oni samo pritegujejo vselega sveta ljudi. Ogrožena je, oni imajo denar. A lahko je še to je seveda res, ne? Ampak to sta te dve pesmi in dilema med njima. Ne? Še eno izkušnjo bom povedala, ki tudi morda nekaj pove o tej sreči ali pa tem bogatstvu. Mislim, da je že 10 let nazaj, ko sem bila povabljena na eno konferenco, mednarodno konferenco, na pač eno določeno temo, maska in karneval v literaturi. Organizirali so jo Francozi in bila je dvodnevna konferenca, zelo raznovrstni referati. Tudi jaz sem šla pogledati, kaj je s temi motivi in s temi temami v slovenski književnosti. En del tega je bil potem objavljen v zborniku. Zanimivo je bilo, da ko sem končala s tem referatom, so mi Francozi rekli, vi imate v vaši literaturi vse pojave, ki jih imajo tudi velike literature. Ko si rekel, in to se mi zdi fantastično. Ne samo eklektično, ampak da imamo v svoji kulturi tisto, kar potrebujemo. Ne? Da vsaka kultura pravzaprav proizvaja tiste konstrukte, ki jih to ljudstvo pravzaprav. Smo tako kot Clio, imamo vse, kar imajo. Če nam ne bi Clio sunil tega slogana, bi bilo za turizem vse rešen. No? Sam pač, oni so jih prej uporabili to. No? Samo na eno lastnost, pa vendar nas nima pozabiti, ko gre za identiteto, ki je lahko raznolika, ampak nekaj pa mora ostati v tej raznoliki identiteti ves čas isto in enotno, in to je pravica do jamranja. Če Slovencem vzame pravico do jamranja, potem misli, da Slovenci ni nič več. Ja, to je slogan, jamramo, čeprav nam je dobro. Oziroma, jamramo, tudi ko smo srečni. Še zlasti. Srečni jamrači. Ampak zdaj pa se bom na to navezala. Jamranje, to je blizu te lirske narave, ne? Jaz to od blizu poznam, temu se reče nergaška narava. Ampak je to povezano s tem, da smo pa neka dežela pesnikov, da začenjamo vsi kot pesniki, ne? A je to povezano s tem jamranjem? Še je v penu. Ne več. Ne, niso ga uspeli ven. Ne, niso ga uspeli. Se je zavzel Korenjak. Boris Pahorja ga je rešil. To je najbrž vprašanje, ki je name cilja, a ne? To je mit, ne? Vsekakor mit. Ampak, a veste, v vsakem mitu je tudi en kanček resnice. Mi se tega ne zavedamo. Ampak jaz sem zelo presenečena, ko se pogovarjam s tujci in nekateri nas dejansko občudujejo. Recimo Poljaki, ne, ki jih je 40 milijonov, pravi, pri nas ni toliko kulture, ni toliko gledališča, ni toliko pevskih zborov, ni toliko poezije. A veste, mi smo v svetovnem vrhu po številu izvirnih objav. Literarnih. Ne samo literarnih. Na glavo prebivalca novih knjig, ki izidejo v Sloveniji, nas uvršča tako rekoč v svetovni vrh. To je ena posebnost, na katero smo zelo ponosni. Čeprav knjig malo kupujemo, si jih pa ogromno izposojamo. Spet eni taki čudni fenomeni. Ne? Mi za knjige nismo pripravljeni dati veliko denarja, nas pa zanima, kaj not piše. Kaj je s poezijo? Ko sem jaz začela malo raziskovati te stvari, sem ugotovila, da je povprečna starost slovenskega pesnika, ko objavi prvo pesniško zbirko, okrog 25 let,
kar ne velja za ženske, lahko so mlajše, pogosto so starejše. Takrat je izhajalo približno 50 zbirk na leto, to pomeni vsak teden ena. Danes je številka 5-krat večja, to pomeni vsak teden 4. To je nekaj neverjetnega, pri čemer seveda 3/4 teh zbirk izide v samozaložbi, kar pomeni, pišem zase in za svoje prijatelje. Tako mogoče temu ali pa veselje, da se ne ve čisto dobro. To je poezija, ki načeloma ponavlja že znane vzorce. Tista, ki pa res funkcionira kot poezijo, tisto pa piše mogoče enih 50 do 60 ljudi na Slovenskem, kar seveda sploh ni malo. Spet glede na število prebivalcev. Skratka, ta majhnost je relativen pojem. Tudi tukaj. Tu sem želela, ker to smo že zadnjič povedali, da poskušamo tudi preko korpusa turističnih besedil priti do tako imenovanih ključnih besed slovenske kulture. Spravi pogledati statistično pogostost nekaterih besed in ugotoviti, katere izstopajo. To je povezavo imamo na korpus, to ni korpusna stran, je pa tudi podobna stran. Tudi tam je lipicanec. Tam ni lipicanec, tam imamo, ker se imenuje korpus Turk, je Turk na konju. Tako da tudi turška kultura je povezana z našo, tako da, in tu sem pač pogledala, kolikokrat najdemo v turističnih besedilih besedo pesem. Se pravi, koliko se ta odraz kulture, ki si ga sedaj ti izpostavila, Irena, kaže že v turizmu. In dejansko, potem sem šla pogledat število in tudi primere, ni tako malo. Že v turističnih besedilih se pojavi okrog 1000-krat. In če, zdaj imam tudi natančen podatek, zadnjič ga nisem imela, Postojnska jama se recimo pojavi 1149-krat, se pravi, pesem je nekje na ravni Postojnske jame. Lipicanec je dosti manjkrat, Lipicanec se pojavi samo 149-krat, recimo. Da bi lahko preševala kot pesnik, pesnica. Ja, ampak pesem tudi v smislu petja. To je tudi en fenomen slovenski, koliko imamo zborov. Se imamo tudi pregovor, 2 pevca duet, 3 pevci pevski zbor. 3 Slovenci pevski zbor. Lahko vprašam samo, kaj so turistična berila? Besedila. Kaj štejete v to? Štejemo zelo raznovrstne, se pravi ne samo oglaševalska, štejemo tudi strokovna, znanstvena, se pravi v strokovnih publikacijah, štejemo tudi poslovna. Literarna pa lahko bi šteli tele potopise, recimo, so. Zaenkrat jih nismo še upoštevali, tako da samo... Ja, literarnih prav ni, medtem ko vse druge zvrsti pa so zajete. Čeprav tudi leposlovje že beremo na ta način, skoraj kot turistični vodnik. Recimo Škamperle, ko ima v Kraljevih hčeri, ima eno zelo luštno sceno, kako junak gre na Hradčane in tam na klopci pod Hradčani bere Kafko, ker je ravno tam nekje tisto njegovo pisanje nastajalo. In jaz sam sem se tudi zasačil, da že po Sloveniji hodim na ta način, da gledam, kje se je kaj dogajalo od romanov, ki sem jih prebral. To ni čisto za lase privlečeno. Noben nam mora očitati, da banaliziram literaturo, saj sem ja literarni zgodovinar. Moj švedski urednik ima tudi ta hobi, tako da je prišel pol na Fužine v Kubano kavo spit. Svojim švedskim prijateljem je Kellerci pojasnil, da zdaj, če furi predelja švedščina, ne pričakuje naval švedov. Ampak so vse mogla plačati. Če vam naštejem nekaj primerov te pesmi in besednih zvezd z pesmijo v jedru. Slovenska ljudska pesem je zelo pogosta v turističnih besedilih, stara ljubezenska pesem, božična pesem, romarska pesem. Potem imamo recimo tudi v tem kontekstu, skoraj vsaki vasi vinogradniškega območja so se ohranile obokane kleti, velbani hrami, v katerih pogosto doni pesem domačinov in vedno toplo sprejeti gostov in turistov. Se pravi, še vedno pojemo s turisti tudi celo. Potem imamo seveda metafore, pesem klopotca,
Ptuj, mesto tisočerih pesmi, oziroma stotirih pesmi. Ne. Tako da, ne vem, se zdi, kot da je ta pesem tudi v turizmu tvorna, ne. Zanima me, kako jo vidite res. A nas vidite pač to skupnost kot narod, kot lirski narod, kot narod pesnikov, ali je to res samo mit? Kadar jaz potujem, si vedno vzamem s sabo knjigo pomembnega avtorja tiste dežele, v kateri sem. Se mi zdi, da ga moram spoznati ne samo skozi pokrajino, ne samo skozi turistične vodiče, cerkve, muzeje, galerije, lokale, kulinariko in tako naprej, ampak tudi skozi literaturo. Da to je pa ena duševna slika, kot da bi pogledala v dušo tiste dežele. Koncentrat kulture. Ja, koncentrat kulture. In super bi bilo, ne, če bi mi pravzaprav turiste vabili s tem, da bi jim dali še enega Prešerna v njihovem jeziku. Ne. Ali pa enega Vojnovića. Ja sem bolj Prešerna Fužina. Pobegnil tako. Bi se strinjal, da bi bil... Jaz podobno počnem. Mene je vedno tam pri Lonely Planetu, ne vem, moja draga preštudira vse tisto, kar je treba preštudirati, jaz pa tisto poglavje, ki reče, kjer je knjige odsot tam, pa kaj se splača prebrati v kakšni deželi, pa kdo je, ne vem, najbolj slavni pisec. In potem tudi, ko prideš, kamorkoli prideš, pogledaš, če je kakšen muzej, ki je pisal, da ne se pogled to v banalnosti, ne, pa na Kubi imaš 700 placov, kamorkoli je Hemingway padel, ko je pijano krog hodil, mislim, je že neko obeležje, pa 7krat dražji mojito, pa zato, ker je on tam ga spil, ne, tako, mislim, ampak imaš te nekaj res, mislim, dobiš nek drug res vtis dežele, ne, če stopaš v neko hišo, na neki ulici, čist, ki bi bila kot ulica, pa stopaš, pa je tam nek rojstna hiša nekega pisatelja, kjer je on živel, pa je nek mali muzej, ne. Pa je to Sankt Peterburg, pa je to, ne vem, hiša Dostojevskega, ali je pa to, ne vem, Havana, pa je to Jose Lezama Lima, ne. V Tübingenu imajo na visok gor nekje na drugem štuku en tak malo skrit napis, gor tukaj je Kozlov gete. V Nemčini se vidi. Ne, ampak to je en zelo pomemben, ta kulturni turizem je blazno pomemben komponenta. In tukaj se mi zdi, da mi malenko zaostajamo mogoče, zato ker nimamo svetovno prepoznanih avtorjev, ki bi na ta način nekaj njihove, mislim, ljudi privlekali. Poznajo pa mit o Slovenci kot literarni naciji. Toliko mislim, da je to že promocija kulturno napredovala, ker se ponašamo s kulturnim praznikom, ki ga nihče drug nima, pa z pesniki na novcih in tako naprej na raznih mestih, kjer drugi tega ne prakticirajo. To je mit, seveda je mit, ne? Ampak ta mit se je začel že dovolj zgodaj, da se je tudi nekako zasidral pri sosedih. Spomnim se, kako so se hvalili z Moharjevo družbo. Že konec 19. stoletja, kako Moharjeva družba zna organizirati proizvodno knjig, ki se celo splačajo. Ne? S tem so se hvalili, kako je ena taka proizvodna mogoče v enem majhnem prostoru na južni strani Alp, in s tem so se seveda, s tem občudovanjem so se Slovenci vedno hvalili. Tudi če gre za mit, ne, je to še vedno mit, ki pozitivno vpliva na produkcijo. Ne. In danes se reče za vse, da vsi pišejo, ne, da skoraj nikogar, ki ne bi pisal. S tem dejstvom vedno večje in drugačne pismenosti, kreativnosti med ljudmi se ta mit razblinja, ne, ker ni treba imeti mita, da pišeš, treba imeti samo računalnik in željo, da se izražiš, in je fajn to. Ne. Tudi če ne bo več mit, je dobro imeti ljudi, ki so pripravljeni karkoli svojega izraziti. To je boljše, kot pa imeti vojsko kompetentnih, občutljivih, rahločutnih bralcev, ker rahločutni bralci so samo sposobni dojemati sporočilo, ubogati potem navodilo iz tega sporočila, niso pa pripravljeni ali pa zmožni prispevati svojega kreativnega deleža. S to kreativnostjo je seveda hudo, ne, ker 99% gre v maloro, ne, ampak tisti 1%, ki ostane, je pa edina garancija za to, da sploh skupnost kulturno preživi. No, evo, zdaj bi
pustili ali pa prosili publiko, da se izrazi, ne? Da niso samo rekročutni poslušalci. Imamo pa še to zapovedati. Irena Urbič, prosim. Jaz sem hotela samo nekaj povedati. S potovanj po svetu sem ugotovila, da je največji hit naš potni list, ki resnično fasciniraš ljudi, ko jim ga pokažeš, ker je tam vsa zgodovina. In najbolj pa otroke in odrasle, ko listaš in se konjiček premika. Torej, vrhunski dizajn slovenskega potnega lista fascinira tujce po celem svetu. Na vietnamski meji so ga vsi cariniki prebrali, jaz so ugotovili, kaj not piše. Eno uro sem čakal, da sem ugotovil, kaj to je. So ga detaljno prebrali, res jih je fasciniral. Ampak nisi pojasnil konjička, nisi kazal. Ne so mi vzeli in od šoku odšli. A to veste, jaz ne vem, če ta novi še to ima, ampak prejšnji je bil še bolj genialen. Mislim pa, da so ohranili, da so strani noter tiste črte. To, kar je, to je zemljevid Slovenije. To je topografija Slovenije. Vi nosite Slovenijo s sabo vsakič, kadar greste ven. To je genialna stvar. Samo klikati ne moraš po tistem. Vizualna identiteta, tu govorimo o literaturi, ta je navzven izjemno pomembna. Mi nismo dorekli, to so bile že okrogle mize. Ranko Novak ima 7 pokov kompletne identitete vizualne nove države Slovenije, ki jo noben ne širi. 3 republike. Ja, mogoče se čaka za nekaj. Hočem reči, ta vizualni moment, ki je tako veliko bolj prepričljiv kot verbalen, mogoče je tukaj za razmišljati. Ki pa je povezan, vso to verbalno, vso to tradicijo. Zdaj smo poenotili končno te olimpijske barve, pa z nekimi dresi, in spet se sprašuješ, a je ta enotna identiteta res dobra, ker ko gledaš te, kako so naši olimpijci oblečeni, se ti zdi, mogoče bilo pa boljš prej, ko niso bili vsi grozni. Tako da ne vem, ta vizualna, to kaj zdaj trenutno na olimpijskih igrah sporočamo svetu, ne vem, če je fajn, to naša vizualna podoba, ker ESPN nas je že označil za najgrše drese v zgodovini naših ukresov. Ne, to niso dizajnerji, to je pač... Jaz sem tu slišala že komentar, da modro-zelena barva niso slovanske barve, da jih Slovani, te kombinacije, ta kombinacija, da jo Slovani ne čutimo kot svojo. Tako sem komentar. Mislim, to so barve papik, mislim, ne vem, če lahko pripišemo kakšnemu narodu. Čeprav nekateri mi pa zelo všeč, če se pojavlja že zastava, nova zastava. S tem opravičujejo to, češ da je zelo prodajani artikli, mislim, ampak Mislim, včeraj, ne vem, če ste gledali Tarčo pa videli Primoža Kozmosa, ste verjetno, če niste bili pozorni, gledali, zakaj je nekdo v pižami prišel. To je, mislim, celo uspelo je, mislim, Primožu Kozmosu je uspelo celo to, da Dušan Ivanović ni bil najbolj grozen oblečen človek v studiu, s tisto svojo jobco, čeprav se je Dušan zelo trudil, ampak proti temu ne moreš, mislim, tisto je bilo grozljivo, mislim, čeprav me jaz Masija kar zelo rad vidim v tem. Zdravko Vatovec, Jaz sem običajno rompi škatole na takih seansah in bom nekaj drugega vprašal, bomo povedal. Tamle v Miljah imajo starinarno, kjer sem videl en listek neke knjige slovenske, samo en listek je bil tista knjiga, je bil naslov Doba jeropstva 1823-1848. Kaj je jeropstvo, sem v 60 letih, odkar me je Suhadolnik to učil, sem že davno pozabil. Ampak ko sem odkril, sem se spomnil, da imajo v Ljubljani en trg, ki se je včasih imenoval Trg osvoboditve, še prej ne vem kaj vse. Tam so se zbirali ob koncu Prve svetovne vojne, pa ob koncu Druge svetovne vojne.
pa v koncu ali kaj v začetku tako imenovane nove države in tako. In ga imenujejo kongresni trg. Se pravi, po nekih jerobih Slovenije. Kako pravzaprav to mogoče? Znamo živeti brez jerobov? Fajn bi to, če bi. Da bi to presegli, ja. Ja, mi bi tudi takvi trg imenovali v jerovski. Mogoče pa ravno to, če smo narejeni za to, da identiteto per negacionem ustvarjamo, da pravzaprav potrebujemo take, ker to spodbuja potem drugačnemu obnašanju pa drugačni drži. Nobena reč, pedagoška maksima se glasi, da nobena reč ni samo slaba, ampak da vsaka reč tudi za kaj dobra. Mogoče tudi tako poimenovanje lahko spodbuja koga k drugačnemu načinu. Magar k vaši refleksiji, ne kritični. Kako? K vaši kritični refleksiji je to spodbudilo in to je dobro, ne? Jerovsko pomeni, jerovki so umile, kako ti je naredil tisto lepačkarijo na Triglavu. Ali ja. Šlosarska zadeva, ne samo naši planinci tega ne vedo. Tisti je bil jerob unile deklici, ki je bila bogata rejenka, ki smo je pa vsi pozabili, ne? Menda nima niti tablice možna nikjer. On je bil jerob, se pravi varuh oziroma skrbnik, ki je skrbel za nje, ne? Zapravo on za nje. Dobro, in nekaj časa je bilo tako edino potrebno za prvo svetovno vojno, da nas so nekakšni jerobi iz Beograda, da imamo jerobe iz Brisla, pa da imamo jerobe. Iščemo najboljšega možnega gospodarja. To, ja. Nas bo sprovociral v pozitivni smeri. Čeprav tist primer s tem Romčkom, tist kaže pa eno zelo balkansko identiteto. Mene je spomnila ta vic, ko Hasan mu je to vprašal. Možeš li ti da prepraviš reku? Kako ću, pa ne vidi se na drugu stranu. A iz inata, 5 puta. To razkriva en del balkanskosti v nas. Ja, se potrjuje, ne? Kar smo že... Ja, Andrej? Jaz bi nekaj vprašal še, predvsem verjetno za Gorana namenjeno, ampak mogoče vsi tri govorci, ki se s tem ukvarjajo. Jaz pa, ker si prej, oprosti, če te tikam, so nekako generacijsko isto, pa si bom to udovolil. Torej, prej si omenjal, kako se navzemajo, kako bi rekel, balkanske narodnosti slovenstva. Jaz pa zdaj vprašal kontra, recimo predvsem sem to opazil pri, kako bi rekel, pubertetnikih, ker ima tudi sestrična sina, gor na Gorenskem govorim, ko pa se navzemajo, dajmo reči, balkanskih značilnosti, v smislu tako besed, oblačenja, kot recimo tudi glasbe. Zdaj, če se ti zdi, da je tukaj nek pomen, tako se meni zdi, recimo mogoče nekih fužinskih ali pa ljubljanskih reperjev, posebej Zlatka, s katerim tudi si sodeloval pri filmu, ki izpostavljajo ta ponos, sami sebi pravijo, jaz sem čefur, prihajamo tam, ponos, gor, dol. In ne vem, recimo še, če povem tega sina od moje sestrične, recimo kot neko božično to voščilo na mailu, je recimo poslal moji mami, pa meni, pa še mi parim, ne ravno reperski, ampak neke srbske, ali nek tak komad, kot videl spod, pa nobenih, ko bom rekel, pa so, dajmo reči, če se lahko uporabim, čisti, čeprav ni noben čist, recimo čisti Slovenci, ki se tega navzamejo, pa če to lahko malo pokomentiraš, ali si tega pokomentiraš. Vse o tem sem tudi že pisal, že par let nazaj, mislim, da tudi v knjigi Kolumna noter, kolumna z naslovom Zakaj otroci punkerjev poslušajo turbo folk. Namreč enkrat sem spoznal eno deklico, takrat pa še deklica, ki je bila res hčerka enega slavnega slovenskega punkerja, ki me je pripričvala, da posluša bosansko narodno. In je tako malo hotla na L govor, čeprav tudi mama ni imela ne zveze s kakšnim jugom. In pa sem rekel, kaj pa je ta bosanska narodna, se je izpostavila, da ni ne bosanska, ne narodna, ampak je bil čisto navaden srbski turbofolk.
No in pa smo se pač tam pogovarjali in to je bilo takrat se je pojavil ta fenomen, da je to postaja neka subkultura in da mladi, tudi če so Slovenci, v bistvu se začnejo oblačati v te trenerke in so trenerkari, ne vem, hodijo še na volitve, pa volijo Jankoviča, to ne vem. Ampak tudi te frizure, pa vsi se trudijo na L, pač, ampak meni se je zdelo, da to je čisto logično, ne. Če imaš ti očeta, ki je poslušal punk, ne, pa s čem ga boš sprovociral? Kaj ti preostane? Jaz sem. Te starši, verjetno so svoje starše provocirali že z agropopi, ne? Sem imel cel diapazon stvari, s čemer so, da so pržgali musko, pa je fotar že parlafil, pa ugasnil, pa radio skrival, pa tako, ne? Danes pa, če imaš ti fotra punkerja, ne? Mislim, res se moraš iti nazaj, ne? Moraš biti na Modrijane ali pa na Ceco, ne? Da bo, šele takrat bo fotar začel zavijati z očmi in to je, mislim, da ključen cilj, mislim, v življenju vsakega pubertetnika je to, da hoče zavijati z očmi. In v tem smislu jaz vidim, to je ena čisto navadna subkultura, v katero mulci vstopajo, ne, in potem iz nje tudi izstopajo, na srečo je ta turbofolk toliko nagravžen, da ne moreš obtičati v tem, ne, ker dejansko slejka prej moraš to pustiti in iti naprej, ne. Mislim, nisem še spoznal potem nekoga, ki bi res ostal v tej kulturi, ne, tudi ta punca je hitro, mislim, to je neka najstniška provokativnost, malo uporništvo, ne, ki se na ta način izraža. Nihče od njih pa ne, ko na faks pride, že ni več te kulture in potem sploh zgine, ne, razen pri tistih, ki so res ujeti v njej, ne, tako kot so pač neki, ki so zaznamovani ali z videzom ali res svojim govorom, ki ne morejo kar izstopati in medtem ko te se lahko sigurno odločijo, ne, danes bom pač čefur, jutri, ko mi ne bo pasal, pa ko to ne bo več tako cool, ne, pa pač ne bom, ne, in v bistvu je na nek način ta čefurska kultura postala v bistvu stvar izbire, ne, kar je fajn, ne. Tako, ker mi paše sem in potem, ko nisem, ne, in v bistvu nisi več ujet. Nisi ujet na ta način, kot so recimo ujeti temnopolti pri nas, ne, ki pač ne more reči, da pa jaz ne bom imel več veze z Afriko. Čeprav je mogoče sploh nima, ker je njegov star oče samo iz Afrike, ampak ga nekako ta barva poti zaznamuje, ne vem, moj star oče je Ukrajinec, jaz nimam nobene veze z Ukrajino in mi ni potreben imeti nobene ukrajinske identitete, če bi bil pa iz Afrike, bi se pa to kazali in bi mogel imeti neko vezo z Afriko in bi me vsi potlačali v tisto Afriko in bi me nekako imeli za Afričana, ne. In to je ta vrsta ujetosti, ki je, hvala Bogu, pri čefurski identiteti, sploh zato, ker imamo drugo, tretjo generacijo, v bistvu ni več, ne. Mislim, prva generacija zaradi jezikovnih stvari, zaradi ekonomskih je zelo ujeta, medtem ko že druga ima to možnost izbire, mislim, sploh pa tretja, ne, mi pa zdaj vedno bolj govorimo o drugi, tretji, ne. Tako da tega strahu, mislim, da bo to nek trajni problem, ne, razen mogoče nekih res ekstremnih primerih, ampak jaz upam, da ta fanto govorimo, ne? Ne, se nisem izhajal iz strahu, samo... Ja, ne, se heca, veš, hočem reči, da je pač kar pogost pojav, bi rekel, ne, ampak pravim, zato, ker je zdaj to mogoče ena od teh subkultur, ne, mi smo imeli takrat čefurje, so bili izrazito samo čefuri, pa si imel pa ti, če pa nisi bil čefur, si imel pa na izbiro, ne vem, skejterje, pa hašišarje, pa ne vem, danes je pač tega malo več, pa malo bolj drugače razporejeno, ampak to so te najstniške subkulture, ne. In predvsem govori o tem, kdo so starši teh ljudi, ne. Tako kot je pač pri nas govorili. Smo, jasno, takrat so se hipiji začeli pa te zadeve. Jaz imam pa eno drugo vprašanje zate, rekla, da se bomo tihali. Prej si tako fajn, što se prepoduješ v verjetno jeziku svojih staršev? Što se prepoduje v jeziku svojih staršev, a ne, vice? Poezijo govori v jeziku originala, a ti si dvojezičen? Ja. Aha, ok. Mislim, s tem, da ta moj drugi jezik so v bistvu ene 4 jeziki zdaj, no. Da to moj drugi jezik je, to ni zdaj, je težko definirati, no. Še ena stvar, ki se mi zdi bistvena za identiteto, je pravzaprav to jezik, ne. Koliko jezikov pravzaprav obvladamo? Moj problem pred kratkim je bil,
ukvarjala sem se z famoznim romanom, zelo dobrim romanom, Maje Haderlap, Engel des Vergessens. In prišla je predstavljati ta roman v Ljubljano in jaz sem rekla, moram jo vprašati, ampak je ona sama s tem začela. Zanjo nemščina ni tuji jezik, ampak drugi jezik. A veste, kaj to pomeni? Ona zna oba. Pravzaprav zna z nemščino še malo boljš kot slovenščino. Da se pri meni je podobno. Ja, jaz znam tudi slovenščino bolje kot svoj mater. Skratka, tudi na jezik identiteta ni več vezana, ker lahko obvladamo več jezikov. Včasih so rekli, kolikor jezikov znaš, toliko ljudi veljaš. Se pravi, jezik je človek, več jezikov. Eno od teh vprašanj, ampak ker je že ura, ampak je bilo ravno to, ali obstajajo medkulturni avtori, ki dejansko združujejo več jezikov, več kultur. Ulmijo Tomica, če smo že tukaj. Je idealen primer tega. Jaz ga imam za slovenskega avtorja, zdaj pa lahko me literarni zgodovinarji prepričujejo nasprotno. Cel kup umestnih faz, ne. Kaj je Erika Johnson Debeljak? Žena od Aleša Debeljaka. Ja. To vemo. Kakšne moško še bi izpočili dobro. Ja, no, a smo že ampak, gospa piše in dobro piše, ampak piše v angleščini in potem jo dobro prevajajo v slovenščino. Neven Šumovič piše pa edini, verjetno eden redkih avtorjev, ki piše o Markovcu tu v Kopru in piše pač v srbo-hrvaščini, ampak je on koparski avtor ali ni, ne? Seveda je. No, inače koparski je potem tudi slovenski, verjetno, ne? Pa ga nikjer ne vključi, skratka, slovenske literature je vse več imela. Ga dajemo, seveda ga dajemo, koparsko literaturo ga dajemo, in tu bi se mogoče jaz tudi vključila, če že govorimo o drugem jeziku, vse smo v okolju, kjer je drugi jezik, italijanščina, ne govorim še o drugih jezikih in navezala bi se rada na več izjav, ki so bile danes tukaj dani, glede na to, da imamo dva eminentna literarna zgodovinarja in odličnega pisatelja, da spregovorimo tudi o Istri kot literarni pokrajini. Namreč Istra kot literarna pokrajina se pojavi tudi v Goranovem najnovejšem romanu Jugoslavija moja dežela. Tako da hvala za tisto istočnico, da ne govorimo samo o Bledu, ampak govorimo tudi o Istri, če smo že tukaj, in o Istri kot dogajališču literarnem. Imamo na vse zadnje tudi Marjana Tomšiča danes tukaj, v katerega literaturi se pojavi Pul kot eno od osrednjih Pula, prosim, lepo prosim. Pula. Pola in... Pula, prosim. Boli. Če smem tudi jaz nekaj, tudi v tvojem romanu, je pa še slovenščini napisan, večinoma je Pul. Ne, to sem pa bi lektorja v topu in bi bil zdaj na dobu, če bi je Pula. Ker se smeva ti, ker ti si v bistvu najbolj prvi človek, ki sem ga v živo slišal reči Pul, pa da ne delaš na radiju. Ker imam problem, ker pravim, to je izraz, ki ga nihče ne uporablja, 2 milijona nas je, vsi govorimo Pula, pišemo pa Pul. In tukaj pač hočemo nasilno spreminjati jezik, ki ga vsi uporabljamo. Arhaizirati, veš, Cankar je pisal Pul. Ja. To ni čisto tako. Se rabi v govornem ga jaz zdaj v drugič v življenju slišam. Ja, si premalo na Primorskem. Pul, tretjič. Sem kar dost na Primorskem. Govorimo Pula, pišemo Pul. To vem, da pišemo, sam jaz mene moti to, da govorimo vsi Pula, pol moramo pisati Pul. Ampak mislim, da to zdaj ni tema, da bomo zdaj preveč ljudi, ki to sploh ne zanima, zamorili. Ravno da smo v Tomicevi sobi. Jasno. Gre za neko identiteto, ki je danes čakam, če bo kje se zaizrazila. Tomica, kot istrski pisatelj, po rodu
moja kri slovanska in moja kultura italijanska, ki je pisal v italijanščini, je ustvaril sintagmo, ki je težko razložljiva. Pravi, ne zahtevajte od mene, a sem ali Italijan, ali Hrvat, ali Slovenec. Jaz sem in Italijan, in Hrvat, in Slovenec. In ta, kako bi rekla, naseljenost z različnimi, Miran, hvala za identiteto, ki jo težko slišim, še težje izgovarjam, pomeni, da se moram identificirati z enim samim. Pa jaz sem in Primorka in Slovenka. In ne zahtevajte, da dajem prednost. Oboje sem, pa sem tudi stranka. In se ne izključujem. In zdaj bom še en korak naprej. In če sem Slovenka v Kopru, potem hočem biti taka, kot si želim, da bi bili Tržačani. In če pričakujem od razgledanega Tržačana, Italijana, da bo hotel vedeti in da bo bral slovensko literaturo in ga bo zanimala slovenska tržaška življenje, potem opustite, pričakujem od koprskega Slovenca, da ga bo zanimala italijanska kultura v Kopru, da bo bral to, kar danes v italijanščini o tem prostoru izdajo in da ga bo še tako zanimal Neven Ušumović, ki napiše Rajske ptice in ki prvi v slovanski literaturi vnese Koper kot osrednji dogajalni prostor. Nimamo v nobenem slovanskem jeziku Kopra kot osrednji dogajalni prostor. Je obroben. Ampak, ko to ponujaš, ne bom nadaljevala, resno nadaljujte. Ja, jaz bi s tem mogoče s to mislijo tudi kar zaključila ta uradni del, če se strinjate, ker mislim, da je ravno to tisto, kar spet potrjuje to, kar smo pravzaprav že prej govorili. Sama govorim tu o presečnih množicah kultur. To so pravzaprav presečne množice, ki pa dosegajo to, kar smo prej govorili. V bistvu odpirajo neko skupnost, odpirajo identiteto in to je pa nujno, zato da sploh lahko živimo, da lahko se razvijamo. Sicer bi se sami vase zgrnili. Torej, ohranimo raznolikost tudi pri zapisu pul in pul. Jaz samo to dodajam, da pula je ženskega spola in prosim, ne menjajte spola mojemu mestu. Prosim. Tudi spol je konstrukt, ki se ga... Ja. Ampak se vsi stejo, da so ženske lepše. Sploh na Valentino. Ja, mislim. Valentino vam da dama prednost. Jaz bi torej zaključila ta uradni del in vas povabila tudi še na neformalno druženje, lahko še nadaljujemo z razpravo. Drugače pa se zdaj za ta večer in tudi to pogostitev, torej zahvaljujem tudi soorganizatorju, to je Osrednja knjižnica Srečka Vilharja in njen domoznanski oddelek oziroma gospod Peter Štoka. Ravno tako drugi soorganizator je založba knjigarna Libris, ki vam ponuja tudi nekaj knjižnih izdaj, tako tu prisotnih. In seveda bi se rada zahvalila tudi sodelavkam Inštituta za jezikoslovne študije, kjer vodimo ta projekt in tudi te večere. Tu so tudi prisotne mlada raziskovalka Maja Smotlak in pa Mateja Forte. Sicer so pa tu še tudi prisotne na drugih večerih Jerneja Umar-Kljun in Tina Rožac, hkrati pa, mislim, da sem zdaj in Maša Rolih, tako, hvala lepa. Tako da se resnično zahvaljujem vsem in seveda vsem, ki ste danes obogatili ta večer, ta pogovor in vas vabim, da še naprej spremljate projekt tako preko spletne strani, ki ste jo prej videli. Tukaj pa vam lahko pokažemo spletno stran turističnega korpusa, torej tu je ta korpus besedil, kjer lahko greste na iskanje in vpišete besedo, ki vas zanima. Če vas zanima v različnih sklonih, vpišete besedo z zvezdico in se vam bo pojavila v vseh možnih sklonih in lahko pač preverjate. Ja, tako, torej tu gre za besedno igro, turistični korpus Turk, ampak kot smo rekli, tudi turška kultura lahko vlečemo neke zgodbe slovensko. Jo imaš v karijeri.
Tako da vas vabim, da spremljate, da se tudi odzivate na spletni strani TC, imamo tudi možnost vaših komentarjev, tako da res prosim in seveda napovedujem naslednji večer, ki se bo pa zgodil v Izoli, namreč kot sem v začetku povedala, želimo, da se po vsej obali razširi ta razmislek in to v zaledju in mestih. No, zdaj bomo naslednji večer izpeljali v Izolski knjižnici in sicer tu prisotnim, mislim, da je še tu, jaz ga ne vidim, Marjan Tomšič, ki torej se mu moram tudi lahko, Marjan, na tem mestu še posebej zahvaliti, ker je ta ideja o teh pogovornih večerih nekako zrasla tudi iz ideje, ki jo je imel Marjan, da bi take pogovore z domačini peljali, torej vodili po vaseh slovenske Istre, da bi pač lahko povedali ljudje to, kar jim leži na duši. No in ko sem nekako razmišljala o tem projektu in poskušala najti metode, kako zajeti mnenje ljudi, sem se spomnila na to Marjanovo idejo in tako, da smo potem povezali te dve ideje in so nastali ti pogovorni večeri. Tako da, kot rečeno, vas vabim na ta naslednji večer. Poleg Marjana Tomšiča bo tudi gospod Peršin in pa gospod Miran Košuta. Tako da bomo... Peter Kovačič Peršin. Torej, to bo 27. februarja. Tako da v Izoli, 27. februarja, v četrtek. Nadaljujemo spet s četrtki. Danes smo zaradi Valentinovega dali na petek, ampak sicer so to četrtki, tako da lepo vabljeni na ta naslednji večer, kjer bomo spregovorili o razmerju med regionalno, nacionalno in globalno